Živijo. A to moraš ti reči na začetku? Sej ti si tudi zdaj v teh vodah, ne? Podcast vodah. Pa, ja. Mislim, zdaj se temu tako reče, ja, drugač sem že dolgo v teh vodah, tako da sedim pa sprašujem. Ja. Pa se isto, a ni? Vem, to je ful dolga razprava, kaj podcast, pa kaj intervju. Mm. Ne, video zdaj ustvarjaš, ne? Tudi zraven. Ti si to v bistvu... mi gre pa na živce. Ja. Sem videl, ker si bil zmeden glede profila, ne? Ne, zaradi profila, ampak tako ne štekam, kdo to gleda. Mislim, se ja, se imava ful lep profil oba, ampak to je pač in pol posod hoče narediti take neke interjerje, veš, tako. Ja, se mislim, ti imaš kar lep. Da je televizija. Ja, ti imaš kar lep, tako. Ne, zdaj sem se preselil. Aha, nisem še videl, ja. Veš, kaj tako, imam občutek, da, a veš, če te ljudje gledajo v spodni del telesa, ne? Hm? Recimo, jaz sem delal 20 let intervjuje, tako, až na radiju imaš tist pult, ne, imaš mizo in so sedeš gor in daš gor laptop, pa liste, pa čik, ne, zdaj čika ni več, ne, ampak tako pa govoriš človekom. Mm-hmm. Veš, tako si pa razgaljen, kaj v enem takem kaovojskem dvoboju, a veš, ne veš, ja. Ni mi prijetno. Ja. A tebi je? Meni je v redu. Mislim, jaz ne vem, jaz še nikoli nobenega podcasta v življenju nisem pogledal. Mm-hmm. Recimo, tvoje sem ti rekel, da sem poslušal skoraj vse, ali pa celo mislim, da vse, kjer imaš goste. Ne? Razen Godlerja. To nisem... Ne, Godlerja še nisem, zato ker vem, da je dolgočasen, pa ga pol poznam. On je tradicionalno slab gost. Ja, meni... mislim, daj priznaj, veš, Godler je geni, ful ga imam rad, ampak ja, ja. Dosadan je kadriska, ne. Ja. Veš kaj, midva sva imela glih tako, mislim, da nismo imeli tok časa. Nisem še poslušal. No, si ti bom povedal. Mislim, folk je kar se smejil, no, vmes med samim pogovorom. To se sicer na video ne sliš, ker spucamo audio, ampak dober vibe je bil, no. Mislim, midva sva se tudi spoznala takrat, kako midva zdaj pred 5 minutami. Ja. In, ne vem, meni je kar tak fascinanten tip, no, tako. Ful stvari ga zanima in tvoj toplovod je nekak dokaz, da tebe tudi ful stvari zanima, no. Ja. In ful imamo skupnih točk. Uh-huh. Mogoče. Veš kaj, s čim sem hotel začeti? Ker smo se povezvali prek e-maila. Ja. Sem videl tvoj avatar na Gmailu. Ček, to so pa te stvari, ki jih jaz naštimam, pa jih pa ne znam popraviti. Ček, kaj imam že avatar, imam... Ne veš kaj, ne? Ja, a čekaj, to vam tisto slikco, ki... Slikco Bude. Bude, ki neki... Neka inštalacija je to, ne? Ne, jaz sem sam Budo videl, ne vem, ja, zdaj... Ti si videl Budo, ampak ja. Zraven ima pa še neko... zraven ima pa še neko okrasjenega... amazonskega plemena, mislim, da Vasu Kokaj ali neki tazga, ne? Aha. To je en friend naredil neko inštalacijo in pa sem to jaz enkrat kliknil... In pol, a veš, ko pridejo te neki, kako se reče, to v tem, ti si razvijalec uporabniških izkušenj, ki ti ponudi to sranje, da neki ti, ulej, tukaj je zdaj neka ful dobra nova storitev in ti boš, tvoje življenje bo ful bolj udobno. In takrat ti je bilo to, da si ti lahko naštimu ta jajca noter v to slikco. Ne? In jaz sem tako gledal, kjero slikco bi in mislim, da je bila to zadnja slikca, ki sem jaz na sliku in dan gor in je to tam. Ne? Jaz, ja, okay. Jaz imam ful težav s temi digitalijami, ker recimo moj telefon misli, da sem jaz ženska. A malo razširaš to? Lej, se lahko, da zdaj, ne, zdaj v tem času, ne, ki je spol zelo diskutabilna zadeva, fluiden. Lahko rečem, da telefon ve tudi nekaj, kar si jaz še ne upam priznati. Ne. To je možno. Ampak, zgodil se je pa to, da sem jaz en iPhone, ne vem, 3 generacije nazaj, to je bil moj prvi, sem po nesreč priklopil preko onega USB kabla v ženin laptop. Ker jaz namreč, moja žena je oblikovalka in pol jaz pojerbam oziroma dedujem tiste laptope, ki njej več ne gonijo grafike, za moj Word so pa še čist dobri, pa za YouTube gledati. Ne? Mm. Ne? In jaz sem to povezal in od takrat on misli, da sem jaz ženska. In jaz tukaj grem v App Store in si hočem, razumeš, za mišice zrihtati neko aplikacijo, meni ponud
vse je v roza barvi, ja štekaš. Pa za menstrualni cikl aplikacijo. Pa... Koledarčke tudi, ja. Tako da jaz imam ful težave s temi digitali. Ampak greva nazaj k budi. Ne, sem mislil, da imaš kakšne afinitete do tega, do te filozofije, imam, pa da si se srečil z njo. Pa sem bil čist tako, ker v bistvu me je presenetil, ker sem to videl. Ker, ne vem, nisem te tretiral kot nekoga, ki bi se v te sfere spuščil. In to mislim kot pozitivno, ne kot negativno. Ne, razumem, ampak zakaj sem ti izgledal tak, da se ne bi ukvarjal s tem? Nem tako močen intelekt, mogoče mal cinizma, stoicizem, ponavad... To take... si prebral na Wikipediji, ne? A sem? Po mojem. A veš, da nisem. To je čist izhaja zdaj iz mojega občutka tebe. In take stvari so ponavad v naskrižju s temi vzhodnjaškimi stvarmi. Se so, zato pa trpiš, ne? A trpiš? Sem zdaj mal manj. Zakaj pa zdaj mal manj? Ja ne vem, ker se mi zdi, da sem mal te stvari... da sem začel te stvari premišljati, ne? V zadnjih letih. Veš, da mogoče v nekem strogo analitičnem, intelektualnem... nastavku, ki ga imaš za gledati življenje okrog sebe, ni čisto vseh odgovorov, ne, ki bi si človek mislil, da so. Ne, in da je to mogoče en tak softver, ki ga razviješ čist kot eno strategijo, da boš lažje preživo, ne, v lajfu, pa s tem pokopljaš mogoče druge aspekte doživljanja življenja, ki jih, bom rekel, zdaj na stara leta malo odkrivam. Ne, tako da se spogledujem z vsem mogočim, tako kot sem rekel, mene ful stvari zanima, ne, in Da skratim pričo, ne, če sem zdaj polovico svoje, ki polovico se jaz spomnim, ne da sem glih že za penzijo, ampak recimo, a veš, ne, bom star 50 let letos novembra. Hmm. Tako, če sem enih 20 let svojega dela porabo, zato, a veš, da sem se z drugimi ukvarjal, ne, in je bil tudi, a veš, vse to je ta analitičen pogled, ne, ti gledaš na okrog in vse skušaš kvantizirati, popredalčkati, urediti, soditi. Zdaj mogoče v tej drugi etapi je fajn tudi malo po sebi pobrskati. Ne. Po sebe soditi. Po sebe. Pa ne, se v bistvu se ne smeš soditi. Ne, ne si se heca. Se moraš kako že reče sprejeti. Sprejeti, ja. Zdaj čizi, ne. Sem šel na muska manjka lepa. Ja, tak potke se to, no. Včasih je čizi, tako da, sorry, no. To si sprejel. To sprejemam. To sprejevaš, ja. Zdaj le, v živo. Ja. Veš, kaj me zanima? Kaj se tukaj ti je... Tukaj in zdaj. Kako? Tukaj in zdaj sprejemam. Tukaj in zdaj, ja. Kaj se ti je zgodil, da si dosegel ta preklop? Pa se ni to preklop. To je en tak... Zakaj bi te mu rekel preklop? A veš, to tako zdaj zveni, nočem zveneti tako mesijansko, kot da prej sem tavo v temi, zdaj pa tako, zdaj pa kar na enkrat ful rožce rastejo, pa jaz tako lebdim na enem takmo lotusom v cvetu. Zdaj, cool. Spravo, bolj postopoma, če te prav razumem. Spreminjanje tega pogleda. Ja, valjda, ne, se drugače gaš pa lahko na štrik, ne. Hmm. Mislim, postopno spreminjanje pogleda. Ne. Se mi zdi, da se nam vsem v življenju, pa skozi življenje, postopno spreminja pogled. Ne. Meni se zdi, da je največji dolgčas, če se ful cajta oklepaš enih in istih idej. Ne. Mislim, govorim z prve roke, jaz sem bil res trdovraten. Ne. Oklepač. Mislim, še zdaj gojim ful idej, verjetno, za kjere upam, da se bo nekoč izkazal, da so bile čist brez veze. Ne. Pa. Veš, kaj mi je prišlo na pamet, zdaj glih, mislim, da pred dvemi dnevi sem gledal Kaznilnico odrušitve, Shawshank Redemption. Hud, mislim, da vsake dve, tri leta si jo pogledaš. Ja, en najljubših mojih filmov. In ne vem, če se spomneš tega starega gospoda, ki je imel vrano v žepku. Veš, ona pa lepo posluša Agel, drug podcast, briga, jo, to je to, ne. A si prepoznal ta podcast? Ja, je bil Agelast. Ne, ne vem, ne vem. Ne vem. Enega boljšega, v glavnem. Enega boljšega. Mislim, a se ti je to že kdaj zgodilo v živo?
Ne, med uživo seksom, ne. Recimo. Med seksom? Ja, bi ona gledala enega boljšega. Ej, če se je, sem potlačil. Tako da, all good, tole bom zdaj potlačil. Pa od mojce, ne. To pa nisem pričakoval. Ja. Tega gospoda, če se spomniš iz filma, ki je gojil tega... Ja, ampak ga nimam zdaj čisto, imel je ptička v žepu. No, on je bil obsojen na doživljenjsko kazen v tej kaznilnici in po 50 letih so njega spustili. In on se je temu hotel upret. On je hotel nekoga ubiti v zaporu, da bi ga še naprej hotel imeti tam, ne? In na kar se je pomiril s tem, so ga izpustili in potem je ta gospod, Brooks mu je bilo ime, je naredil samomor zunaj, ne? In to je točno to, sem zdaj začutil, ko si govoril, da je bila ta njegova ideja o njemu, pa ideja o temu, kakšno je življenje, popolnoma v neskladju s tem, kakšno je običajno življenje za nas. In to mu je bilo nevzdržno. Toliko nevzdržno, da se je ubil, ne? Seveda, zapor je bila njegova homeostaza, ali kako bi rekel. Ja, comfort zone mogoče. Comfort zone, ja. Dom, v bistvu. Ja, pa sej, a veš, ali nam ni vsem, ne? Sej, a veš, če tako, če greva dost natančno razmišljati, mi živimo v resnici v zaporu, ne? Daj razlož malo. Ja, ne vem, zdaj bom namenoma radikalen, ne, sedaj valj, da ne živimo v zaporu, ne, jaz sem zdaj prišel z enko in Šentvida sem, ne, to rečemo, da sem, ne, svobodno sem šel na avtobus, plačal sem, tam sem šel na tortico, tvoja prijateljica, ki posluša boljše podcaste, me častila tortico, ne. Ja. Bivša prijateljica. Ne, zdaj ne možeš, da te mora. Ampak na nek način je pa ta naš model življenja, ne, ki nam je privzgojen s pomočjo pač vsega, kar nas je v življenju vzgajal, torej staršev, družbenih norm, šolskih kurikulumov, marketinga, popularne kulture. Veš, je tudi en oblika življenja z enimi pravili, pa z enimi določbami, ki ob katere trčeš, ne, če želiš recimo ven iz tega na nek način izstopati, ne, sej, a si predstavljaš life, ki bi bil drugačen, ne. A veš, zakaj se nam zdi normalno, da 6-krat na teden za 8 ur hodeš svoj čas menati za tuj denar? Zakaj se nam zdi normalno, da moraš za to hoditi 18 let v neko šolo, pa tam nek bolonski magisterij narediti? Da greš pol lahko s tem na banko, kjer te obsodijo, da boš plačal še enkrat več. Čez 25 let, ne, by the way, drug let mislim, da bom plačal zadnji obrok kredita. No, za prvo ločitev. A veš, življenje je še dolgo, ne? Tako da, a veš, zdaj, kaznilnica od rešitve pa te scene. Ja, ne, sej, ti imaš verjetno veliko stika z ljudmi, iz vseh sfer, ali pa, kako bi rekel, balončkov družbe, niti ne, bolj kot jaz. Veš kaj, ko včasih poslušam Toplovod, to je tvoja radijska vdaja. To so pa sojetniki, ne. Zato mi je všeč, ne, ker jaz sem imel na več frontah, jaz sem v bistvu, v glavnem sem delal intervjuje s pazniki tega zapora, ne, se pravi, to so ljudje, ki imamo, bom kar zdaj govoril v prvi osebi množine, ki imamo v tej družbi neko veljavo, ne, in mi smo zato povabljeni v medije, da mi učvrščujemo vero, ne, se veš, kako pride sekretarka ali pa nek, najraj imam ta middle management iz ministrstva, ne, te zagrebene bolonske magistre, ne, ki pride ona pred mikrofon, ne, pa pove dve ali pa tri o digitalni preobrazbi. Ne. Ne, a veš, takim, se pravi, moja služba je bila, da sem takim... To je ta cinizem, tako ja, da. Ne, to ni cinizem, to je bil sarkazem, pomembna razlika. Ok. A veš, mi v medijih, naša naloga je, da takim ljudem damo glas, ne, to so, mi dajemo glas paznikom v zapora, ne, zapora, a veš, imaš te oddelke za strašenje ljudi, ne, prid pa ti zdaj povej, ne, a veš, ne, preuzgoja. Rdeči alarm, vreme,
tretne, skratka, mi ljudi prestrašimo, pol pokličemo te strokovne sodelavce, ki pojasnijo, kje so rešitve. Ne? Uh-huh. Unga Mađara žleba, veš, ki ima ekstazije, mađarski poslanc. A ne veš, kaj so ga dobili? En ful tak desen, konservativen, mislim, da je celo eno tako... Kaj preprodajo ekstazije? Ni preprodajo, bil je na nekem gej partiju v Bruslu. A je v Bruslu? Pa je bila racija policijska, pa je spizdil po žlebu dol. In so ga nazga z ruzačkom bolcaj dobili. A ja, ruzak je pa vzel? Ja, ruzak. Ker so bile droge. No, no, te imel ekstazije pa osebno, ne. Valjda ne bo tam pusto, ne. Ne, crazy. No, zdaj smo malo zašla, no. Hočem reči, da v toplovodu imam pa te moje sojetnike, ne. A se počutaš ti? Ne, ne počutam se, ampak govorim, a veš, tu, zato cenam ta glas slehernika, ne. Človeka brez funkcije, človeka brez pozicije in mi je tako... Po 20 letih se še nisem naveličil slišati njihovega glasu v etru, a veš, še malo prej ta eter se tresel v vibracijah hune tam z ministrstva, ne, uh-huh. Bolonske magistrice za digitalno preobrazbo, ne. Veš, in pol pokliče Pepca iz Kungote in pove, kaj si ona misli. To mi je tako neprecenljivo. E, res je, ful je dober. Ful, mislim, tako nikoli ne veš, kaj boš dobil, ko se jih oglasaš, ne. Ja, nikoli, res je ful nepredvidljivo. Ja, zato je zanimivo. Mislim, v bistvu predvidljivo v svoji nepredvidljivosti. Ne? Kaj doskrat... Ma ful je zanimivo, ne? Doskrat... Ja, mislim, doskrat pokličajo tudi iste osebe, ne? Ti imaš v bistvu z njimi odnos nek vzpostavljen. Ja, par je teh legend. Magi kličajo Mihi, a ne? Tako, ful mi je zanimiva ta... Ta projekt tvoj, no, ki ga dela že koliko časa? Zdaj mislim, da teče že 21. leto. Ne, 20. leto. Zdaj teče 20. sezona in ko bo konc tam junija, sem odsedil svoje, a veš. Rečenje je bilo, da bom to delal 20 let. Ne. A ti bojo oprostili te sojetniki, da jih zapuščaš? Se ne vem, če zdaj greš v take intervjuje teh paznih. Spomenva se filma, ne, se ne vem, če jih bom, ne. Ne vem, če jih upam. Jaz mislim, da moraš to nekak, mislim, moraš, lahko to na nek način vsem obdržiš, ne, ta stik s slehernikom, kakor si rekel. Ker, ne vem, dobro je držati puls po moje na temu, kaj se dogaja v državi, v kateri živiš, ne, kad doskrat si lahko čisto odmaknen od tega, kakšen mindset ali pa kako ljudje živijo, pa kako razmišljajo. Ja. Tega mene doskrat obtožujejo in vedno sprejmem. Kaj to obtožujejo? Ja, da živim v svojemu mehurčku. Ja. Nekaj govorim o enih stvarih, ni, rekel si, da ne poslušaš dialogov, ampak... Ne, poslušam tudi. Celo ga spustiš. Ne boš. ne poslušaš dialogov, ampak... Recimo, govorimo o nekih ledenih kopelih, nekem biohackingu, to, kar se nam dogaja zdaj, pa kar nas zanima. Ne? Ledene kopeli. Recimo. A ti si tudi en teh, kaj imaš to banjo doma? Doma je nimam, ampak po savni pa zelo mi odgovarjajo. Ne, pa zdaj sem jaz tudi eksperimentiral s temi stvarmi, ne, moram priznati. Kdo pa ni, ne? Ja. Ampak kde pa teh mehurčki so ostala, to se mi zdi ful zanimiva tema. Ne? Ja. Tebe obtožujejo, da si v svojem mehurju. Mm. A ni to zanimiva obtožba? Veš, ker če te obtožuje, da si v svojem mehurju, ne, v tej izjavi noter je en tak implicitni namik, ne, da obstaja en naš skupen mehur. Ne. Kdo pa zdaj upravlja ta skupen mehur? Ne? Ker s tem se jaz ukvarjam zadnje čase. Mislim, da sem ravno tork v zadnjem toplovodu to debato, ki jo bom poskušal večkrat z različnih gledišč obujati, zato ker se mi zdi, da je zelo težko o tem govoriti, ker mi tudi sami ne vemo, ne, odkot pa izvirajo naše prepričanje. Ne, zakaj jaz razmišljam tako, kot razmišljam? Ne? Veš, aj to nek... Veš, mi nismo dobili softvera naloženega v brojstvu, ok, nekaj je tega dednega spomina, ne, menda, ki vidiš kačo, se zganeš, zato ker je to zapisano v našem DNK-ju, ampak... Pa tudi tega se nisi izbral. Tudi tega si nisem zbral, ampak, ne, a veš, kdo, zakaj jaz razmišljam tako, kar razmišljam? To je mene zanimalo in to je meni tudi ta drive toplovoda, pravzaprav to, a veš, kaj sploh kreira naše
ideje. Ne? To je v bistvu ena taka zelo, si domišlja, da je malo sokratska oddaja. Ne? Sokrat je hodil po tržnici in je trapasta vprašanja ljudi spraševal, zato ker ga je to zanimalo. Ne? Mm. Mislim, da je, da je tega samozavedanja je ful premalo. Škva oblikuje moje ideje? Ne? Zakaj se tako razmišljam? Zakaj sem usozvočil z nekimi idejami? Ne? Zakaj se meni to zdi normalno? Zakaj se meni ta gospodarsko-politična ali pa družbena paradigma, ki jo živimo, zdi nekaj najbolj normalnega? Čeprav bi se mi lahko zdelo, da je to res ena resna z naravnimi zakoni skregana deviacija življenja, ne, kar se gremo. A veš, mislim, in potem nekdo pride in reče, ti živiš v svojemu mehurčku. Pa da jebi se. Spizdi ti v svojega. Mislim, zakaj bi morala midva si deliti nekega? Veš, mislim, ne, morala ne. Ne, morala ne. Ali pa, veš, mislim, se jaz te spoštujem. Jaz spoštujem tvoj mehur. Zaradi mene se lahko identificiraš kot doga, razumeš? Ja. I don't care. Rad te imam tazga, ki si je, razumeš? Ni pa nujno, da bom šel s tabo na rožnik, če imam rajš dobrmane, razumeš? Ali pa, ali pa ljudi, ki se identificirajo kot toaster. Ja, mislim, zdaj si odprl eno debato, ki je meni zelo, zelo blizu in sicer... Ne bova šla tja. Obljub. Kaj ne, kar povej. Ne, nisem, ne. Ne, ker po moje ne bom, veš, jaz kaj. Ne, bom jaz upam, da narobe, okej, okay, ti kar daj. Jaz tudi upam. je tega, da živiš življenje svoje s pogumom? Kva pa vem? Recimo, da živiš, ne strinjaš se z vsemi, ampak spoštuješ različnost drugega. Ne? Jaz mislim, da tukaj pri ta zadnjem malo fejlamo, saj tako imam jaz občutek. Pri spoštovanju. Pri spoštovanju, ja. Da v bistvu ne strinjam se s pogledom nekoga, ali pa celo mislim, da on nemoralno živi. Ne? In ja. Ego se takoj postavi na pedestal nad njega in ga kritizira in ga ne spoštuje. Ne? Ja, se to smo vsi taki. Ne? To je... Kaj pa, uprosti, kar nadaljuj. Zato, ker hotel sem odpreti to, ne. Jaz sem recimo zdaj novembra pa decembra se malo bolj izpostavil javno, na začetku mi je bilo všeč, recimo 10-15 dni. Pol pa mi ni bilo več všeč, ne. Pa sem jih pa dubil, ja. In sem tebe hotel vprašati, ker si že dlje časa izpostavljen, zakaj si še vedno rad izpostavljen? To je prvo vprašanje, pa kako se z nekimi negativnimi, noče reči komentarji, ampak energijami soočaš. Ker jaz sem čutil negativne energije, ne, ki jih do zdaj v temu projektu nisem čutil. Ne. Nisem čutil, ne. Se pravi, kada sem šel čez neko tako nevidno mejo in takoj, ko sem pokukil gor, sem videl, tukaj je pa šičal. Ja. In enkrat, in hotel sem social medijo sem dal malo na stran, ampak veš, kaj se je pol dogajalo, da so mi ljudje sami pošiljali. Ej, a si videl to? A si videl ta post, ki tebe kritizira? Ej, si bral tam komentar, ja, na Pop TV. Ja. Ja, vem, poznam to. Ljudje so neverjetno nadarjeni prenašalci slabih novic. Ja, mogoče so mi hotel pomagati, ne, ker nisem videl tega, pa mogoče jaz moram to ne rabiš. Niti treba. Mislim, moja zgodba je taka, veš, jaz sem en tak medijski delavec, ne, že, zdaj že več kot 20 let, ne, 25 let, rečemo temu. Ne. Seveda so vzgibi, za kvato začneš delati, so bili pri 25-ih ful drugačni. Zdaj zgodba me pač prepelala, kamer me je, ne, življenje te vod, ampak jasno je, da takrat sem to začel delati, bolj zato, ker se valjda sem hotel biti frajer, pa... Pa da me bojo imeli ljudje... prepoznavam, seveda, pa da me bojo imeli ljudje radi, razumeš, ne? Da jim bom všeč, da bom zadost dober, ne? In tako začneš, ne? In ja, takrat so bili komentarji mi bistveno bolj pomembni, kot so mi danes. Ne bom rekel, da me ne prizadanejo več, ali pa da me ne, da ne pobožajo mojega ega, tisti, ki so dobri, ampak načeloma sem pa zadnja leta zavzel to pozicijo, da komentarjev ne berem. Ni pa ne želim biti pri temu vzvišen, ampak s pomočjo teh družbenih omrežij se je zgodil en zelo zanimiv fenomen. Ne? To je to,
A veš, da mi zdaj kar vsi lahko serijamo eden po drugem. Ne? Vsak ima glas. A veš, mislim, ja. Oprosti, dragi prijatelj, ne zdaj govorim, ali pa prijateljca, govorim tistim, ki se želi tam na teh družbenih omrežjih z mano spuščati v nek konflikt in me provocira s takšnimi ali pa drugačnimi komentarji, ker tudi zelo nespodobno je tam postalo. Greš na en Twitter, to je popolna norišenca, ne? Seveda algoritmi so zaštekali ta naš reptilski brain in ker je pač asset naša pozornost, štekajo, da morajo dati tam seks, spermo, kri in znoj in polarizacijo in seveda žaljenje, ne? In tega je ful. Ne? In zdaj jaz ne vem, zakaj bi se, veš, moj job je, da jaz pač z imenom in s priimkom in z neko odgovornostjo, ki jo imam do svojega poklica, komentiram stvari, kadar sem kolumnist, ali pa se o njih pogovarjam, kadar sem novinar, ali pa vodim neke pogovore, kadar sem moderator v studiju. In až moje mnenje absolutno ni enako tistemu mnenju nekega poldeta žek, sedi tam vas frustrirano v neki kleti pa čaka, da mu bo mama paprike pogrela. A veš, mislim, zakaj bi se ti sekiral zaradi njega? A se ti zdi vredno? Ne, seveda racionalno je nevredno. Tudi, ampak... A veš, tudi taka poplava teh slabih čustev je v zadnjem času, sploh če gledaš ta družbena mrežja, da sploh niso več zanimiva. Jaz mislim, da se bo to kmalo moral presnoviti v neki druzga. No, jaz nema, koga sploh še to gane. Se tam je, mislim, to, ki greš pogledati en Twitter, zdaj jaz občasno, še jaz sem to pač si zbrisil z tega ekrana, pa jih imam tam od zadi, jih najdem, kako se že reče, v zadnjem poglavju, ki moš prav tipkati noter. Ne. Ja, nekje v knjižnici, ja, ja. Aplikaciji. Hm. To je res... Sodoma in Gomora. Ne. Tam je, mislim, če bi svet gledal samo skozi prizmo tega, se nahajamo v popolni kataklizmi. Ne. Jaz upam, da v tej bitki za pozornost res ne bo ta flow podatkov zmagal. Ne. Se pa bojim, da zmaguje. Ne. Ja, jaz imam tudi tak občutek. Ne. In pol imam v mislih vse ustvarjalce, ki se spustijo v to. Veš, komentarji, ne, mislim, to sem ravno zdaj sem en tekst tako tem pisal in se spomnim, recimo gremo 30 let ali pa 30 let nazaj, ne, veš, ta polde, ne, ki čaka na paprike od mame. Veš, kakšno možnost je imel on takrat, da ga sliš več kot 5 ljudi, ne, hupa od avta. Ne, ampak s hupa od avta smo vedeli, on je odravljal za hupu, jaz sem v Šiški slišal en maun hup, a veš, več kot 5 sekund, fak jezen je. Ampak to je bilo vse, kar se tiče dosega pa artikulacije. Ne? Danes smo pa on in kup urodi, da jaz bom neko njegov neartikuliran mentalni ekskret, neke frustracije, on zdaj v besedine. Se pravi, on svojo neuronovešeno možgansko biokemijo ubeseduje in jo ponuja nam vsem na upogled. In jaz ne se pa bašem s tem cele ure. Ja, pa ste znareli, ljudje božji, jaz ne vem, kva delajo te... upravljavci teh algoritmov. Ne? Ja, nisem toliko mislil komentar poldeta. Ja. Evo, svoboden si, vidiš? Pet sem. Nisem toliko mislil komentar poldeta, ampak videl sem prav nek post, kjer smo bili mi trije omenjeni, jaz ti pa Zupančič. Mhm. In to mi je bilo poslano in sem odprl in to je bilo full share-ov, full komentarjev, full je bilo tako cirkusa, ne, okoli tega. Tako da ni bil ta pol, da ima dostop do 5 ljudi, ne. In, ja, ampak kdo so bili, hočeš reči, da so bili tam neki pol, da ti, ki imajo dostop do 1000 ljudi? Ja, recimo. Ali pa več. Ja, ampak zakaj bi se, mislim, lej, jaz prvič, mislim, če... Zdaj nočem zveneti pokroviteljsko, če lahko ga pomagam. Ne, vse to je moje vprašanje. Tvoj job ni, da si vsem všeč, ne. Uh-huh. Jaz vem, jaz absolutno vem, da ne morem biti vsem všeč. Ker je pač narava stvari taka. Samo zdaj imajo čisto vsi možnost, a veš, leta 91 je mogel un se prepelati v Krško s kamionom, da je potem v lokalu rekel, pizda, ta Selaković je pa res kreten. In un prejemnik te informacije v lokalu je to pozabil, ki je šel na pot domov, ker to je premal, ta Selaković je pa res kreten. Veš, zdaj ima pač na voljo ta urodja, ker lahko šir to svojo slabo voljo na
mislim, je, valjda se ne počutim prijetno ob tem, ampak se zavedam, da to tako je, da to ne bo minil in da, da jaz ne moram pod milim Bogom čist nič narest, da ne bo nekdo komentiral, da sem, ne vem, zaradi te knjige navadno teslo. Je pa vzor zelo učiten, ne? A veš, da to v glavnem počnejo ljudje, ki tega sploh prebrali niso in tudi ne bojo. Ne? Veš, zakaj je bila midva v neki interakciji zdaj s takim človekom? Sploh. Me ne, pa interakcija boli, je najslabša stvar. Ne, me pa boli, da lahko, da lahko me pa boli, da lahko že sam svojo prezenco ali v nekem digitalnem prostoru ali v fizičnem prostoru ali kjerkoli, a veš, v nekomu tako negativna čustva sprožeš, ne? To je pa zanimiv fenomen, ja. Ja, v bistvu reakcija na to je najslabša stvar, to se absolutno strinjam, bolj sem hotel sporočiti, da racionalno sem vse to prej vedel, podcenjeval sem pa moj, kako bi rekel, ta del, ki ga ne morem kontrolirati, a veš, ne, da recimo negativni komentarji na TikToku, ki so res ekstremni, me niso nikoli niti malo premaknili. Za nek daljši spis nekoga, ki niti ni prebral stvari, ne? Niti tvoje, niti zopačiče, niti moje, ne? Ja. Mi je bilo pa tako zanimiv, še ekstra zanimiv fenomen, ne? Nekoga, ki si je vzel čas in šel pisati stvari, katerih ne ve, recimo, ne. In sem videl, ne, jaz ne vidim, ti si mogoče na radiju delaš, pa to pride zraven, ker je doseg res visok. Tukaj pri temu projektu sem pa jaz prej ful uživu, je bil doseg manjši, ja. Pol je bil doseg višji, pa nisem videl nobenih plusov. Ej, tega. Zdaj, sam zdaj, minus. To, a veš, to, itak se jaz zdaj sam delam, da sem toliko zdaj, ne, nisem valj, da me razpizdi. Ne. Ampak, lej, to so res, kako je bilo že tisto, kako je že rekel srbski kriminal, to so hiljade sklekova. Mm-hmm. Pazi to, veš, kako je izgledalo v COVID-u delo na valu 202. Ja. Kristjan Golubović, tako. To je izgledalo takole, ne, jaz imam tam en monitor, man, kjer imam gor ta radijski software program, ne, ker vidim, koliko je do konca štikla, pa na, pa imam enega za promet, pa imam pa enega še, ki imaš gor pa recimo Twitter odprt, zato ki bo takrat to modern. In to je izgledalo tako, ti si prišel zjutraj v petih v službo, si rekel, dobro jutro. Pička ti materna, komunistična, na. In tako, mi se ni nehal, a veš, to je bilo afna, toplovodar sem bil jaz, potem je prišla, ob desetih je prišla Nataša Štefe, so samo zamenjali. Afna, ko ima že ona ta Nataša, pička ti materna, komunistična, in to je skos. Ali pa z druge strane, mislim, a veš, to je, ta kultura te, zdaj, da to mi je zabavno, to mi ni toliko. To je fajn. Ja, ker je res ekstremno in vidiš, da tega človeka nimaš dostopa. A ja, pol recimo, kaj, če bi Antoko napisal nekaj slabega o tebi, bi te pa zabolel, bolj, ali kaj? Ja, mislim, bolj kot je artikulirano, ja, se mi zdi, da večjo težo imajo lahko besede za nekoga, ki to bere. Ja, nekako se lahko, mislim, ja, kva ne ti rečem. Jasno, ne, pa se, ja, veš, mogoče, če je pa kritika na mestu, a ne? Jo pa tudi lahko spremeš, ne, pa ma, nikoli. A nikoli ni na mestu? Ej, če misliš? Hecam se vali. Ej, to za toplovota, ne, ki si imel tok pogovorov z temi, ki so klicali. Kako bi ti opredelil ta zbog? A veš, kaj je fenomen? Bravo, zdaj, ki si me, ne? A veš, kaj si ljudje vse rečemo v komentarjih spletnih, pa na Facebooku, pa po Twitterju, pa po TikToku, pa ne vem, kar je še tazga. V toplovodu v 20-ih letih, ne, pa je odprta linija, tam mi nič ne prebiramo. Men tonski, moj cirej, dvigne telefon in reče, vežem, to je vse, ne. On ne preverta, maj gospa slabe volje, ali kaj bo, kdo je, kdo nabasa, naj to. Želim reči, da ka si ti, ka ti nekoga gledaš v oči, mu ne boš nikdar, če se, že dovolje, če se slišiš z njim, veš, da ta neka vibracija glasu, da dejansko veš, da je tam oseba nasprot tebe. Jaz sem ta fenomen opazil milijonkrat, ne, jaz sem ljudi tako seveda po njihovi neki medijski pojavnosti, pa to so mi znali na živce, pa to, pa sem pa doskrat, seveda, ker sem me upravka s temi ljudmi, ali sem jih intervjuval, ali nekaj počel z njimi, vidiš pa totalno neko drugo energijo, ne, ker prideš
na štiri učine. Kako bi pa opisal tega klicatelja ali pa nekega Slovenca, ki se ful s tem ukvarjaš, a ne? Ja. Držiš ta puls na narodu, se mi zdi že tog časa. Kakšne bi bile neke karakteristike enega poprečnega Slovenca? Kako misliš poprečnega Slovenca? Ne, recimo največ skupnih lastnosti, ki jih imajo ljudje, ki živijo v tem prostoru. Pa se smo vsi poprečni Slovenci, ne? A ja? Ja, a nismo. Mislim, če to statistiko tako dosti razširaš, pol smo, mislim, ja, kle smo, ne, tako na Gaussovem griču, ne. Mm. Mislim, se ni kakšnih bistvenih odstopanj, ne. Vsi imamo neke te službe, ali ko se že temu reče. Ja, vsi nimajo službno. Pa vsi se ne ukvarjajo s politiko, recimo. To je že ena stvar, ki jo mogoče jaz čutam, ne, ja. Da tako, včasih sem, ko sem pri babici, recimo zvečer, pa ona gleda svet na kanalu A, ali pa 24 ur, pa tako malo dobim ta vajba, ne, takrat. Ja. O čem teče debata, ne? In teče debata o stvareh, ki se mi s prijatelji nikoli ne pogovarjamo. Ampak res mislim, da nikoli. Zato jaz tukaj mislim, da je mal odmik, pa nismo vsi enaki. Pa zdaj ne mislim, eni so boljši, slabši, sam nismo vsi enaki, ne. Mlajši se mi zdi, da ful bolj gledajo na vzven, se pravi ven iz države, pa tudi konzumirajo vsebine, bolj dobimo po glavi, da ne znamo govoriti, ne. Ja. Da angleške izraze uporabljamo, ampak to je posledica tega. Tudi ful je različno, bi jaz rekel. Ko sem pa toplovod poslušal, ne, sem dobil pogled v drug mehurček, ki sem ga prej opredelil. Ne. Ja. In po temu mehurčku te sprašujem. Ne. A ja nimam, jaz nimam predstave, mislim, nimam, a veš, da bi rekel, da obstaja nek profil poslušalstva na toplovodu. Me zelo preseneča, ne, da pokličejo starejši, pokličejo tudi ful mlajši ljudje od tebe. To me v zadnjem času sploh začel presenečati, sploh odkar smo ga začeli tudi kot podcast par let nazaj ponujati, ne, se je očitno prijel tudi med nekimi mlajšimi, tako da me ta pestrost navdušuje, zna pa kako daja tudi zamoriti in biti neka, da ne bom rekel menopauza, bom rekel androp, ne, to je moška, da ta andropauzna onanija, ne. A veš, tako različenje, no, se mi zdi, da želim se, da bi zaobjela čim več, no, pa tudi mogoče ne maram v temu, to sem včasih zelo rad počel, no, pa bi se zdaj izogibal tega, te kvalifikacije, povprečen Slovenc, pa tako, ne, se mi zdi, da se moramo temu upirati, ne, tudi že samo mislijo, ne, ker, a veš, v neke statistične trženske grupe nas želi že ta ideološki aparat, ki smo mu izpostavljeni, razdeliti, ne, ker to je, se mi zdi, ta ključna bitka, kjer bomo v prihodnosti lahko zgubili svoje dostojanstvo, je to, ko bomo res v vseh ozerih prepričani, ne, kako moramo glede na trženjsko grupo, za katero nas tretirajo razmišljati, ne, kakšne moramo imeti neke estetske preference, ideološki nastavki in to, no. Če se spet vrneva nazaj, odkot sploh naše ideje pa predstave v svetu, kakršen je. Ja, razumem. Sej, v bistvu bolj sem hotel dobiti nek, recimo, ti imaš neka vprašanja znotraj tega toplovoda in zanimal me je, ne, kaj si mislijo ljudje, ki niso v mojemu mehurčku o tem. Ne. Ja. Recimo o temu, kaj je dobro življenje. Ne, to si imel enkrat, sem videl, ne. Ja. Pa v sreči, pa transhumanizem, pa tako, ne. Zato take filozofske debate. Transhumanizma se zdaj malo dotikam, ne. Ampak, a veš, v resnici je težko, a veš, že tukaj trčeš ob eno tako čer, ne. Veš, kako govoriti o nečem, kar ni del občega diskurza v javnosti. A štekaš, ne, ki bojo začeli na svetu, na kanalu, ampak tam ne bojo, govoriti o transhumanizmu, a veš, se bomo lahko pogovarjali. Tako da doskrat sem recimo v zagati, ne, a veš, sploh kako plasirati neko temo. Ne. Tako da zdaj se cel januar se trudim s tem transhumanizmom, zato ker mi osebno zanima ta tema zadnje čase. Zakaj? Hm.
Zato, ker se mi zdi ta ideja, da bomo s pomočjo tehnologije umetne inteligence prehiteli, bom rekel, prehiteli evolucijo, ne? Izboljšali svojo vrsto in se v končni fazi odrešili vsega trpljenja ali pa naredili celo nesmrtne, se mi zdi ful zanimiva. Ne? Tako, ne vem, ko bi se opredelil do tega. Ne? Se, pa to ni, veš, mogoče se, veš, ta proces je težko časovno umestiti, pa mu reči, veš, da se to dogaja zdaj od leta 84, od ZX spektruma. Ne? Veš, to mogoče se dogaja 2000 let, mogoče se dogaja 10.000 let, mogoče je bila že kmetijska revolucija sama počelo, a veš, tega, bom rekel, neznansko hitrega sunka naše vrste, torej človeštva skozi zgodovino, kjer smo dejansko prehiteli in nascal vse, kar lazi in gazi ta planet, ne? Ali pa palca, ki je opica uporabila kot mislim, tehnologijo. To se mi zdi zanimivo. Sploh pa zdaj s pojavom umetne inteligence in sploh recimo zdaj z temi novimi komunikacijskimi prijemi, ne, s to bitko za pozornost, ki od nas terjajo te digitalne platforme, se mi zdi, da je ta, a veš, da je ta neka transhumanistična distopija, mogoče celo bliži, ki neka utopija, ne, a veš. Veš, če ti pogledaš, ne, mislim, zdaj jaz nisem nek računalnikar, ampak če, a veš, če smo imeli že z izvolitvijo Trumpa izkušnje za afero Cambridge Analytica, ne? Kar pomeni, da pizdaj par modelov tam potipkali po tipkovnici in smo dobili nek custom vsebine za ljudi, če jaz prav razumem, ti mi povej, ti si bolj digitalno domač, ne? Smo dobili neke vsebine, ki so razumele, kako ljudje razmišljajo in so jih prepričali na nek način in s tem vplivali na volilni rezultat, potem smo zdaj z tem znanjem, ki ga ima umetna inteligenca v tem trenutku, verjetno svetlobna leta naprej od tistega trenutka, ki je bila to Cambridge Analytica, pa je bilo to fucking predlan. Ne? Ja, a, veš, zdaj, a veš, če to upoštevava v neki globalni luči, lahko rečemo, da demokracija umrla v resnici s tem. Ne? Pa sej je že dolg mrtva. Ne? Sej mi... Veš, dejansko nimamo na izbiro nekih različnih razvojnih modelov. Družbe. Ali, ja, mislim, vse kaj pa je v teoriji demokracija. Ne? Mi imamo različne ideje o tem, o nekih razvojnih modelih družbe. Ti razmišljaš, da bi bilo to fajn tako urediti in drug tako, ne? In potem gremo mi to ljudem predstaviti in na konci jih vprašamo in ljudje se odločijo. Ne? Mi se pa tukaj odločamo med šestimi embalažami, ko se furajo tak ali pa drugačen neoliberalizem. Ne? Sej. Ja, ker dost dobro poznaš. Zato, ker smo vsi tako prepričani, zdaj gre spet na začetek, ker smo vsi prepričani, sem doben ne dvomu to več. Ne? Ker to je to, ne? Kaj? Mislim, kaj pa drugega? Ja, se pogledi. Gospodarska rast, novi trgi, novi produkti, dajmo še, ne? Ja, nekako gre. To idejo, da večja materialna blaginja pomeni večje udobje, pomeni večje zadovoljstvo, pomeni več sreče. Ma to je sranje, veš kaj, ne? Mislim, jaz mislim, je, da... Sam, tako, to idejo smo nekako kupili pred 200 leti, ali pa mogoče še prej. Ma to idejo smo mi kupili kar ob... kaj zdaj ti gledaš, industrijsko revolucijo. Pa je takrat je šlo to na steroide. To se je na steroide je šlo, ne? Ampak, ampak veš kaj se mi... Kaj sem... Zdaj sem tako se zelo verjetno, da... da govorim traparije, ampak ena stvar se me zanč posvetla, a veš, tako, če bi rekel, ne, narava, ne, življenje kot tako, pri temu evoluciji izbira neke kvalitetne lastnosti, ne. Kvalitetne lastnosti, ne. Da z njimi neka posamezna vrsta, da preživi in napreduje, ne. Zdaj, takšna ideja, zdaj, ne vem, če to drži, ne. Ja, mislim, da drži, ja. Zdaj, poglejmo, kako pa funkcionira naš svet in naša ekonomija. Ne? Naša ekonomija pa v bistvu funkcionira na naših šibkostih. Ne? Veš, konkretno naša ekonomija temelji na strahu. Na našem strahu pred nepopolnostjo. Poglejmo, kako deluje marketing. Ne? Zdaj, marketing in vse reklame nam ves čas dopoveduje, da nismo ok. Mi moramo stopiti šele v neko ekonomsko razmerje z nekom skleniti naročnino, kupiti ta produkt neki unga, tretjega, četrtega, z neko idejo, da bomo s to eksterno nagrado
da bomo dovolj, da bomo ok, da bomo bivali. In to je to, kar gon naš svet, ne, nas posameznike in v končni fazi tudi skupno seštevko našo ekonomijo. Ne, in tudi ta, bom rekel, orjaška gospodarska rast, ta orjaški gon po novih produktih, ne, kaj bomo zdaj si še orito taknili sonde in si še od tam regulirali možgansko kemijo, ali kaj bo, razumeš, Neuralink je naslednja stvar, ne, ki je obljubila Elon Musk, ne, kaj boš naštimo 16 ur orgazma, cak, noro, ne. Veš, kje se bo to končalo, ne? In, a je to prava smer, ne? Ne? In mi zdaj, če se vrneva nazaj na tiste volitve, izberamo med šestimi, ki bodo postavili isto uno tam na, kako smo rekli, že magistrco Bolonsko na... ja, to je po... že ministrstvo za... A je to možno, da imamo ministrstvo za digitalno preobrazbo? Imamo, ja. Pa stari. Ampak po svoje me pa zabava, ker... Torej, ta svet je res vedno bolj smešen. Ne, tako, kaj te poslušam, ne, vidim, da sva si malo različna v pogledu. Ne. Ja. Ti si malo tak transhumanist. Ne. Jaz sem... dobro si opisal, malo. Malo, ja, sigurno. Ne, ampak jaz bi rekel, da... Kako bi sebe opredelil ti? Kot pesimista ali optimista? Pa kako to razumeš, ta dva termene? Ma jaz sem optimist. Ne, ma jaz sem res optimist. Jaz sem res optimist. Res sem optimist. Mislim, ne glede na to, mislim, veš, kaj me je vedno motil? Mene so vedno proglašali za pesimista, zato ker opažam določene stvari. Pa ne moreš, mislim... To vsak pesimist ne, reče. Ne, ne. S čemer v resnici žalijo optimiste, ne, ker, a veš, s tem spet implicitno sporočaš, da optimist mora biti malo butast, ne. Pa da mora imeti malo receptorje pri a veš, tako bi rekel, za, a veš, da moraš imeti malo rolete dol, pa si pa lahko optimist. Ne, ne, si lahko optimist. Mislim, hočem reči, da jaz imam občutek, da ne glede na to, da vidim ene stvari kot vprašljive, je optimizem, ne nazadnje, pa neka vera v življenje, moja dolžnost, ne. Ja. Kot to... človeka in kot živega bitja, ne. Zakaj bi bil zdaj pesimističen, ne? A bi rekel, da je in pesimizem in optimizem na neke vrste iluzija, ne? Ker dobro si opisal, pa jaz bi se strinjal s tem, da ko optimista opredelimo, rečemo, on je pa malo tako naiven, ali pa tako malo v rožicah. Jaz ja, mislim, da isto drži na drugo. Ne, veš, pesimisti so pa, veš, oni so pa tako sharp-minded, pa tako, ne. Ja, ampak še zdaj eno angliško postrego, evo, da ne bom še, da bo še en iz starejše generacije, da bo se pa... Mene to ne moti v teh vaših diskurzih. Res, hvala, ne hvala. Ne, se kar trudimo, no. In te komentarje smo vzeli resno, ampak ne gre popolno, ne. Tako kaj nič ni popolno, no. Ampak ja, tudi ta drugi spektr tega, se pravi, da je nekdo pesimist, je iluzija, ne. In vsak človek ima sebe za realista. Ne? Ampak živi pa v svoji iluziji. Ampak če bi že jaz zberil, kjero iluzijo bi ful rajš optimistično. Maj se pa ravno za realista nimam. Ne? Sto, uh-huh. sto, ta pozicija, da samega sebe proglašaš za realista, se mi zdi najbolj ničimrna. Ne? Tako, veš, da pa jaz sem taki, vidim stvari take kot so. Ne? Ja, sam pol ne smeš sodati. Ne? Na tem balansu. Ja, sej, ne sodati je ful težko. Ja, ne sme biti tebe. Mislim, kaj pa to pomeni, da sodeš sploh? Ne? Ja, da rečeš, tole je dober, tole je slabo. Kdo pa si ti, da veš? Na dost dolgi časovni skali, a ne? Aj bla, ne vem. Druga svetovna vojna, neki slabega? Skoraj si rečejo ja. Dajmo B opcijo, druge svetovne ni. Ja. Ne vemo. Lahko je tisočkrat slabš. Ja, zdaj za nazaj, ja, mislim, ja, to se... A veš, kaj mislim? Tako da tist, ki ne sodi, a ne, jaz mislim, da vid realno. Pa nočem biti tukaj preveč duhoven pa spiritualen, ampak... Ja. Ok, jaz bi, jaz, mislim, jaz bi klej
mogoče bil kar predrzen, rekel, da je vojna sama po sebi slaba. Ne. Meni se vsem zdi, da ostaja nek univerzalen moralni kompas, ki ga imamo vsi ljudje, ne. Vse pa, ali pa mogoče celo vsa živa bitja, ne. Ki nam lahko na zelo enostaven način kaže neke orientacije za pot skozi življenje, čisto enostavno, ali pa za gibanje skozi, bom rekel, tale prostor, od tukaj do tamle dol. Ne, sej, jaz imam 16 možnih izber, samo na poti v tehle 50 metrov, ne, ali bom odstopil prednost ali ne bom, ali bom nesramen do tvojega psa, ali ne bom, a veš, sej. In te stvari mislim, da so univerzalne čisto sem, ne. Ljudem, ne. V besedah, ja. Ja. A veš, da je napaka, ne, pomankljivost, mislim, zdaj pa se mi znajdemo v tej, veš, mi želimo pa vse predpisati. V tem trenutku pa vse imeti kvantizirano, pa vse imeti uzakonjeno. Ne. Ta hipertrofija zakonodaje je tako eden večjih fašizmov, ki se nam dogaja, ne, kljub temu, da se nam pod nekim demokratičnim paravanom, vse jaz ga tako razumem, ne. V evropski zakonodaji je tole kumara, tole pa ni več, tole pa pašnik, ne, to pa ni, ker ima drevo. What the fuck? Ja, se nekje sem slišal, da bolj kot je moralna družba, manj rab pravil po zakonu, ali? Ja, mislim zdaj, to so pa te zdaj ideje, to je pa ta optimizem, ali pa celo, veš, kaj vod pol take skrajne utopije. Sigurno je res, da da bi bili ljudje na dovolj visoki ravni zavesti, mi sigurno ne bi rabili, mi sigurno bi lahko družbe drugače organizirali kot je tale, ne, mogoče ne bi rabili oblasti pa represivnih organov tok ali pa jih mogoče celo ta ideja, da jih vedno demokratično pahnemo v roko ene peščice, ne, ki lahko se to nadzoruje, ne, z neko tako povratno zanko, mislim, zdaj smo v tej zgodbi, ne, tega ne moramo zanikati, ne, veš, imamo tudi druge oblike organizacije družbe, ne, ki jih, o katerih ne govorimo, mogoče zelo težko govorimo, ali pa zelo ne smemo govoriti, ali jih je pa zelo javni diskurs zreduciral na raven ene psovke, tako kot anarhizem, naprimer, pa so to zelo zanimivi teksti za brat, ne. Pa v resnici imajo zelo malo s tistim punkerskim AUO, ne. Tako da, To je spet ena cela razprava. Sigurno je pa, da verjetno, če bi lahko bili ljudje bolj svobodni, ne. Veš, se to ni, ne, se ti jaz ne vem, ampak tako malo intuitivno čutim, da ta, veš, razrast pravil, nadzora, zakonov, podzakonov, uredb, aktov, da to v resnici vse malo izvira iz naše nesvobode. Ne. Zakaj? Zato, ker ni prepuščen tvoj presoji, kva je prav, pa kva je narobe. Razumeš, zato, ker je prepuščen presoji druzga, zato, ker je do unga robnika boš pelu 30, pol boš pelu 40, pol boš v stavu, ker je peš cona, pol tam naprej te bo, ne? Veš, ves čas imaš občutek, da ti, a veš, kako boš zaupal sam v sebi, če te ves čas nekdo gleda. A ste opazili recimo po ljubljanski obvoznici, ki se peleš, ali pa posod neko, ki je recimo novih kamer posod nameščenih, ne? Torej, nekdo ima interes, da nas opazuje, ne? Kako bom jaz lahko sploh razvil neko, a veš, nek občutek za presojo mojega lastnega dejanja, če ravno danes sem poslušal en podcast dveh Britancev, ki sta recimo govorila o zanimivem fenomenu, zdaj imaš te, kako se reče, že integrirane kamere v avto. Ne. A veš, da so ljudje nehali prehitevati po cestah. Ne. Ampak, a veš, a je to zdaj izvira iz nekega notranjega občutka, da je to prav, ali so se ljudje usrali, da bodo, a veš, plačali dražjo zavarovalno polico, ali pa da jih bo nekdo kaznoval, ali pa da bo. Ja, lej. In jaz, men hočem reči, da men ta svet, kjer, a veš,
bom jaz ena taka hodeča črna skrinica, ki bom oddajala podatke, da bojo veš, neki algoritmi v nekih serverjih potem presojala, sem jaz ok državljan, ali nisem, to je meni tako, da jebite se modeli. A veš, mislim, ali nismo vse čas govorili o kitajski kot neki taki, oh, až sem pa ne smem ujeti, ne, to je pa, kako že rečejo oni temu, to je pa državno social scoring, ne, državno točkovanje zdaj, ne, a veš. Zen. Kaj ti misliš zdaj o tem? Ampak kako bi pa opredelil to, kam gremo? Ne? Ker rekel si, jaz sem optimist, poslušam te, ne verjamem ti. Jaz sem optimist. Zdaj, a veš, spet, kot bom rekel, jaz sem optimist, zato ker, veš, se konc koncev lahko že kot optimizem vidim to, da bomo o tem začeli govoriti. Ne? Uh-huh. Veš, se že v tem je v resnici lahko en del rešitve ali pa se s tem nakazuje neka alternativa, pa ne mislim za mesec, ampak en kup ljudi je, ki mogoče to upaža, pa bomo začeli o tem govoriti, pa se bo z tega razvila nekaj. Sem optimist, jaz mislim, da so vse stvari, ne se to je tako verjetno, ker če bi sem v podobni poziciji, ki bi leta 39 ali pa 37, raj rečva, tam v Nemčiji na podcastu sprašval enega radijskega, ne, takrat je imel že, veš, Goebbels je vedel, ne, on je imel takrat ta radio, on je vedel, da je bistvo je temu, on je, takrat je bil ta one-to-many broadcasting, ne, eden oddaja vsem in on je prav takrat ponujal vsaki družini, rekel se je Goebbels Maul, Goebbelsov gobec, ne, in to je bil radio, ki ima samo eno frekvenco, torej ta pravo, in prek njega so komunicirali vsem. Ne? Zdaj, verjetno, če bi takrat nekomu rekel, če je optimist, bi tudi rekel, da ne, ne, ampak le, čez 7 let. Ja, ampak velik stvari je drugačnih zdaj, kot takrat, ne. In to, kar si rekel, eno frekvenco imaš, ne, danes jih imaš nešteto, pa to postaja problem. Ja, imaš nešteto frekvenc, ki isto vsebino pošilja. Isto. Ja, ne vem, strašijo te z istimi prizori Gaze, Ukrajine in ponujejo ti isto kratkoročno odvezo v obliki Coca-Cola, Volvota pa pocen avionskih kart za fuzbalsko prvenstvo v tamle, ki je že leto, se sploh ne vem, ne gledam nogometa. Uh-huh. O tem govorim, da zdaj, a veš, v tej neki hiper, a veš, mislim, kje pa je izbira, ne? Kje je zdaj ta blazna izbira? Ne? Na internetu bi jaz rekel, greš na internet, odvisno kako se obnašaš, tako se algoritmi naučijo o tep. In ne vem, jaz če zdaj odprem YouTube, jaz ne bom videl Gaze, Coca-Cola, Volvota, po mesece in mesece ne bom tega videl. Ja, ampak ta YouTube, a veš... Primer. Ja, pa ne govorim o tem, ne, a veš, mi da ne govoriva, kaj zdaj v neki čist konzumeristični izbiri, govorim o principu, kako mediji ali pa kako centri moči komunicirajo s tabo, ne, a veš, se kaj pa so mediji drugega, mediji so, a veš, dajmo se biti na jasnem, ne, da kaj pa imamo od medijev, mi imamo zdaj neke korporativne medije, kjer a veš, nam neke vsebine prodaja oglasni prostor. Na ta oglasni, mislim, na te vsebine se valjda da vplivati, ne. Vsi vemo kako, no, se tudi nismo neumni, ne. Treba je, a veš, se mi zdi, da je ena ključnih stvari v prihodnosti je, da se moramo medijsko opismeniti, ne. Mi moramo vedeti, a veš, kaj je za informacijo, ki jo prejemamo, kdo, a veš, kdo nam je to povedal, ne. A veš, od česa ta medij živi, ne. Zdaj, te kar neki novinarske nebuloze mi neki zdaj poročamo, tako kaj je, pa govorimo resnica, so pa to je totalen bullshit. Ne? Uh-huh. Mogoče še najbolj tak naiven primer, ne naiven, ali pa mogoče še najbolj tak plemenit primer so javni mediji, ki ne bi bili saj po statutu, ne, in poslanstvu, a veš dejansko, v lasti javnosti in zavezani javnosti, pa še to je larifari. Se vidiš, da skozi poteka boj za to, kdo bo imel oblast, a veš, tudi nad tem Goebbelsovim gobcem, ne, kot je tamle nacionalna radio pa nacionalna televizija. To je vse čas tako. Ne. Potem imamo pa te korporativne, veš, ta YouTube, to je boljši, to je ena navideznost. Tam obstajajo neki nevidni odbori cenzorski. Razumem, mi ti ne vemo tam, kdo in zaradi katerega razloga in na podlagi česa te demonetizira ali pa neko tvojo objavo vidi kot sporno. Ravno včer sem poslušal en tak primer,
ko so človeku, ne vem, za en mesec omaknili neko vsebino, zato ker je menda se napačno vedel na cesti, govorim v prometu. Kdo mu je odmaknil vsebino? Noben ne ve kdo, tist, ki ti jo, ki ti jo demonetizira. Se pravi, skratka, oni kot firma si pridržujejo pravice in to ti podpišeš v drobnem tisku, a što ni... Ne, in oni ocenijo recimo, aha, ta vsebina pa ni, mislim, da so tega Jordana Petersona, med drugim so ga demonetizirali, pa še par ljudi, ne, se pravi, ti pa, ne, ti pa s tvojo vsebino zdaj, ker je vsebina neprimerna, ne. Ampak zdaj, kdo ste vi, da določate, kaj je primerna pa neprimerna vsebina, ne? Ja, mislim, jaz klemam... Ok, jaz razumem korporacijo, pač moja bajta, moja pravila, ampak dajte to skomunicirati, da bo transparentno tudi nam uporabnikom, kakšna je vaša agenda. Spomnimo se Facebooka in začetka vojne v Ukrajini. Facebook je imel vedno politiko nenasilja. Ne? Takrat so dovolili izjemo in so rekli, zdaj pa tako, ne, situacija je resna, zdaj pa lahko vi pozivate k nasilju proti Rusom. To je bil tak unikum, ki se mi je zdela sicer zelo transparentna gesta, ki sem rekel, aha, zdaj pa vemo, kako se bo s rečem odslej streglo, ampak, a veš, tukaj smo, ne? Tukaj ni, jaz v tem, v tej bom rekel, na videzni svobodi tega digitalnega prostora vidim pa res eno veliko prevaro. Kako bi pa ti to rešval, se pravi vse, kar sva zdaj pol ure govorila? Ne vem. Ne vem, kako bi to rešval. Ne? Se vidiš, da poskusi tega reševanja so raven tako vratolomni, kot poskusi zapletanja vse skupaj. Ne vem, se poglej, kaj je počel ta Elon Musk, pa tam zdaj, a vrn zdaj Andrew Tate v profil, ali ne. A vzet Donaldu Trumpu profil, mislim, halo, a veš kaj, mislim, zelo zanimive stvari so se zgodile v zadnjih nekaj letih, no? Na tem področju. Ampak ne bi rekel, da imamo še vedno, ko smo o svobodi govorila, največ svobode iz teh vidikov, kakor kadarkoli prej. Ker to pa zdaj moj optimistični... Jaz sem pa pesimist. Klela sem pa res pesimist. Zakaj? Ne? Ker, a veš, jaz se spominjam še tistih dni, ko smo Facebook dojemali kot, a veš, to je pa res zdaj, a veš, to je pa res urodje za emancipacijo. Zdaj se je zgodila arabska pomlad, a veš, zdaj nobena... A veš, zdaj pa odklenkal vsem avtoritarcem tega sveta. A veš, to je zdaj postalo orodje za vzpostavljanje avtoritarnih režimov v resnici. Razumeš? No, pa posameznik, ne? Če se osredotočva na posameznika, on ima izbero ne biti na temu. Na on ima pa izbero ne biti na temu, ja, seveda. No, ampak če greva v leto 37, kakor si šel, ne? Takrat te izbere ni bilo. Ne? Ti si imel v bistvu en kanal, eno postajo, eno sporočilo v vseh medijih, jaz ne vidim te primerjave med tistim časom, pa tisto propagando, pa temu, kar zdele opazujeva midva. Jaz mislim, da je tako ekstremno drugače, ampak pa odgovorno... Se imaš ti tisoč kanalov, ki ti trobijo eno agendo, se ti zdi bistveno drugače od... Jaz ne vidim eno. Vsaj dve sta zelo močni. Ok, daj povej. Levo pa desno, ne? To je zelo močno na internetu, vsak ima svoje silo, vse vsak. Čaki, pa to je največji natek na svetu, to je neka kvazi polarizacija, pa kako, pa zdaj veli smo dobili, ti poglej, mislim, poglej zdaj tega, recimo, Goloba. Ja. Pa prej smo imeli pa tega Janša. To je me pa zanimiv, ne, politika. Ne, pa ne želim se v politiki pogovarjati, ker res nisem spremljam, ampak, a ti opaziš kakršno kol razliko, a so, kje, a veš, razen v nekem slogu, pa v nekem nastopu. Oni še vedno igrajo nogomet. To je tako, ki bi zamenil... A veš, dres. Oni so lahko Maribor pa Olimpija, ali kva so že... Zdaj, nogomet se ne spoznam, ampak oni še vedno igrajo fuzbal. Po pravilih fuzbala. In tukaj nekaj... Ja, mislim, sprašuješ, kje je razlika. Ne? Jaz mislim, da živimo v eni najboljših držav na svetu. En izmed. A zdaj boš začel s tem optimizmom, pa tako imamo lepe gore. Pa se že skozi hočem. Ne, to se strinjam. Slovenija je krasen prostor za živet, imamo relativno... Le, Janša Golob, fajn igrca, ja, iz mojega vidika, zabavno, 24 tur, fajn vse tako, malo si nagaja v parlamentu, ker je nekdo na oblasti, nekdo drug protestira, pa se obrne, se strinjam.
Ampak tako, kako mi živimo, kakšne opcije imamo, kakšne opcije imajo mladi na spletu, tega nikoli v zgodovini ni bilo. In jaz mislim, da je to dost nepomembno. Meni je fajn, da te glavne institucije kakor toliko dobro delajo, valjda jih lahko kritiziramo, tudi če bojo 300% se izboljšale, ampak države, ki so, ne vem, v podsaharski Afriki, kjer nimajo institucij, ko ti nekdo ukrade neki, pa ne moreš nikamor iti, ni nobenega poklicati, postaviš biznis, pa naslednji dan pride ta vaški šerif in je to njegovo, recimo, ne. Zdaj zelo karikiram, ampak razumeš, kaj hoče povedati. Naj te ne skrbi ful za države v podsaharski Afriki, ki so Kitajci vse pokupili in lej, bom rekel, institucionaliziran kapitalizem se zelo kmalo v parih letih tudi tam zgodil in bo šlo v klimatiziranem bazenu plavo in imel boš 5 črtic interneta in bo šlo od tam delu svoj posel. Ja, ampak a bo to slabo za ljudi, ki tam živijo, ne, ker... Pa ne vem. Ampak sej mava podatke, ne, zadnjih, ne vem, to, kolikor hočeš leta, ne, 200 let. Ma ne, jaz dekle namenoma ne želim se kregati s tabo, ampak namenoma malo, ne, veš, vsem, a veš, to se zdaj, to, a veš, da greva... To, kar jaz govorim, je iluzija. Ja. Ampak hočem tudi povedati, da je pesimizem iluzija. Zato, ker odvisno od tvojih idej pa percepcije na svet, vedno boš najdu. Eno ali pa drugo. Samo to hočem sporočati. Ne. Realnost, realist. Kaj bi pa rekel, kako živimo zdaj v primerjavi z... Ti zdaj praviš, vedno boš najdu pod Saharsko Afriko. Vedno boš zdaj praviš, najdu... Ne zdaj misel, da ste... Ne zdaj misel, da vi ne morate nač spremeniti. Oni tam dol šele ne morajo nač spremeniti. To ni res. Oni imajo ful večji potencial za spremembo kot mi, ne. Oni bodo zdaj dobili Lidl pa Hofer, pa bodo kmal imeli vse tako kot mi, pa bodo nehali plavati v Evropo, pa ščovni, ja, razumeš? In mogoče se bomo pol lahko začeli šele, pol, ki bo, a veš, ki bo svet nehal funkcionirati na razliki teh dveh potencijalov, bogatstva, revščine, ki bomo vsi zaživeli te, a veš, to bom rekel, transhumanistično ideologijo tega digitaliziranega srednjega sloja in bomo v klimi, ok, malo se slabo počutam, da je še en tabletek, pak, dober je. A veš, Aldous Huxley, krasni novi svet, kako že tam so imeli somo, ne, tam in a veš, ok, ne, se mogoče pa to, a veš, mogoče je pa, mogoče smo pa takšna vrsta, da je to biološki optimum za nas, ne. Ja, jaz vedno bolj... Zdaj smo pa odbluzila, ne. Ne, niti ne, to je v bistvu zelo pogosta debata, ki imam jaz za nalašč, ampak kjerokoli stanje boš ti vzel, realno stanje, ja, bova lahko imela to debato. In to je moje sporočilo. V istem stanju bo en človek travmeril, ja, pa trpel, v celo slabšem stanju bo en človek ok. In, ma ni, veš, kako bom jaz rekel... Začela so s tem, ne? Ja, ampak... A si ti... Na zunanjost to sredotočaš? Ne, jaz bi se mogoče gledal na notranjost. A veš, zdaj zelo težko je, zdaj mi takle govorijo o nekih razvojnih modelih, pa kaj boljš, pa kaj slabš. Jaz bi mogoče povedal, kaj bi si želel jaz, da bi, a veš, kam bi si želel to da bi vodil. No? V eno bolj, a veš, tako malo več te človeškosti, ki smo jo že pozabili, no, malo več, a veš, v eno družbo, ki manj tekmuje, pa bolj sodeluje, pa ki je manj sebična, pa mogoče bolj sočutna. Ne? Škle vidim neke priložnosti za izboljšavo sploh teh naših zahodnih družb, ne, da o podsaharskih ne govorim, nekih, ki jih zelo slabo poznam. Ampak se to si vsi želimo, ne? Zdaj, kako pa do tja pridati? Je vprašanje, pa ja, a ne sodelujemo zdaj najbolj, kakor smo kadarkoli sodelovali? Na kak način? Ja, ne vem, kupam svinčnik zdaj kle v Mladinski knjigi, ta grafit je prišel iz enega dela sveta, nekdo drug je delal, potem je to šlo čez ocean, nekdo je to sestavil,
A veš, to je toliko enih ljudi, mogoče celo tisoč ali pa ja. 10 tisoč. Ampak to sodelovanje... Je sodelovalo, da se je ta ja. Kemik naredil. Ne? Vem, vem, ampak a to sodelovanje izvira iz nas ali izvira iz tega, da ti pač kemik skup zašralfa v Bangladešu, tam ene fulcnejše roke, ne? Pa da solata z ladjami priplujene z Južne Amerike v Evropo. Ampak kaj je zdaj narobe s tem, da v Bangladešu nekdo kemike dela? Kje vidiš tukaj težavo? Ma, mogoče sem da napačen primer. No, v temu, da pa 19-letne nosečnice, ki ima zraven že sina, ki je 6 let star, ne, kopljajo material za baterijo, za moj telefon, zato... da je moj produkt cenejši in da je proizvajalc tega produkta, ki ga zanimajo samo kvartali njegove megakorporacije, kjer ima pol evropske elite svoj denar parkiran s kakšno delnico ali pa dvema, da je to boljš, ne, veš, o tome pa ne bo noben prepričal, ne. To ni sodelovanje, to je čisto navadno izkoriščanje ob tem, da je treba povedati, da imamo tudi, a veš, po teh čist parametrih, ne, kaj zdaj točnih številk, ne vem, ampak suženstvo je menda v tem trenutku na svetu več, kadar ga je bilo, kot ga je bilo kadarkoli v zgodovini. A res? Ja, tako da te... To me bi presenetalo, če to drži ta podatek, ampak nisem pa nikoli preveč. Ja, treba je definirati, kaj je to suženstvo. A veš, tudi o tem se da razpravljati, ne, sej. Uh-huh. Mogoče smo mi imeli malo komod, kar rečemo, zdaj suženstvo je to, da se jaz tam lepr... Sberbank zakreditiram za 25 let, pa moram pa hoditi, veš, v Mercator plastiko prodajati za ful slabo plačo, pod tist neon za 10 ur na dan. Ajde, že to suženstvo, verjetno ni v primerjavi s podsaharsko Afriko, ampak to, da pa v Japankah neki stropenga kopleš za v Teslo, za v belo Teslo, ki jo bo evropski zobar vozil, ne? To je pa sorry, ne, prijatelj, to pa kle pa se pa, se pa, kle se pa lahko malo pogovorimo. Ne. Tukaj se lahko pogovorimo, to se strinjam. To si najboljši možen primer. Tega je velik, ne. Tega je velik, ne. Veš, tega je velik, prav tam v Afriki je noro, ne. Ti, a veš, in ta zgodovina se ni nikoli nehala, veš, ti si imel belgijskega kralja Leopolda, ki je tam v Kongu totalno štalo delu, ne. In to se tam ni nehal, ne, tam si imel recimo, tam so bile pol neke stvari sicer pol nacionalizirane, ampak so jih je potem privatni kapital kupil in mislim, da si imel manj kot 20 let nazaj tam še nek upor rudarjev krvavo zadušen, tako da so postrelile državne sile 200 ljudi. Veš, to je suženstvo, to so bili naši resursi, veš, to je moj Volvo, ne, dobro, jaz nijem Volvo, tam imam Dačijo, moja Dačija je bila narejena z tistega pleha, ne vem kaj, ki so tam nakopali. Skratka, tudi moje udobje je udeleženo v teh, pa nočem zdaj jamrat pa prevzemati odgovornosti za... No, zakaj ne? Mislim, na nek način jo in se mi zdi tudi prav, da jo. Ne? Veš, tako da govoriti o tem, da je ta, veš, seveda, in to ti govorim, in seveda skozi vse ta občila, ne, skozi vse ta krasen internet, ki je na telefonu, ti ne boš videl, kaj se dogaja tam v Kongu, ti to tu ne... Veš, to so osebe brez življenja, brez pravic, brez prava, brez udobja, brez klime, brez petih črtic interneta. Veš, to je fucking drug planet, ne, ki pa gara za to, da je v resnici nam tako, kaj je. No. To se mi zdi, da imamo tukaj še veliko prostora za izboljšave. No. Imamo, absolutno, ampak glih zaradi interneta smo mi dva dobila te informacije, o katerih se pogovarjamo. To pa drži, jaz ne rečem, da je internet sam po sebi slab. Absolutno ne. Meni se zdi, da je to celo, ne vem, ena bolj pomembnih novotari človeštva v zgodovini. Absolutno. Samo spet je pa kako uporabljamo. Se nobena stvar ni slaba sama po sebi. Ne? Umetna inteligenca si jo omenil prej. Ne? Ja. Koliko pesimizma tukaj vidiš? Mislim, kako gledaš na to? Mislim, da smo mi doma v moji knjigi pogovarjali. Ampak super, da se ne, bravo, respekt. Umetna inteligenca je taka res super zanimiva stvar, ki je jaz prav nič ne razumem.
Tako moji prijatelji računalnikari so mi razložili, da je to pač en program, ki malo statistično računa, kva bi bilo najbolj verjetno naslednja beseda v stavku. Ne. Ampak potem pa neki te kognitivni znanstveniki ugotovili, da menda naši možgani precej podoben delajo. Ne. Tako da zdaj pomaš, da je to strujo enih pesimistov ali pa takih tam... Eni so navdušeni pa rečejo, da moramo ta, mislim, da je bil 23. november lansko leto dan, ko je bil splavljen ta ChatGPT, da moramo to si upisati z zlatimi črkami kot dan, ko je bila rojena prva neoglična oblika življenja na tem planetu. Ne? Pol imaš tega modela Egipčana, kaj že pozabil sem, kako mu je ime. Aha, kaj je na Google delu. Kaj je na Google delu, hud majster, on pravi, da se bomo čez 2 leti pogosto borili s stroji. Ne. Pomož pa se še vse te mogoče, ful me zanima ta umetna inteligenca. Ne. Zdaj, zelo zanimiv, pa ne vem, ki sem to prebral, je bilo, ko je nekdo rekel, da bo zelo verjetno ta umetna inteligenca precej podobna nam. Ne. Mi smo njeni starši, ne, nazadnje. Ne. Vsa vsebina, ki smo jo odložili po teh serverjih sveta, ne. Recimo, da je to ena taka sodobna aleksandrijska knjiženca, ne. To je ta model, ne, ta ChatGPT, kako je, aj tip ali bejba, oboje, ono, o ne mu rečva, da ne bo nekaj narobe, ne, ChatGPT je to že vse prebralo. Ampak spet me pa tolaš to, ne, da, veš, da ta stvar, ki bo zdaj rasla, veš, ona raste in sposobnost menda raste tako kot COVID, ne, s kvadratom. Ne. Ob COVIDu smo se dobro naučili razumeti to eksponenčnost. Ne. Meni je ful pomagal. Ne, da bo ta super pametna stvar, zdaj računam, da bo znala kmalo ločiti, veš, da bo znala, zdaj, če imaš ti 80% na serverih, je verjetno nekih človeških tičev, ne. Zdaj, ko si predstavljam, te pornografije in podobnih gluposti, s kjero se pač zadevamo doma, ne. Ja, se oni zelo natančno opredelijo sete podatkov, ja, na katerih učijo. Ja, verjetno bo ta umetna inteligenca znala ločiti, to je pa zdaj, ja, veš, ne, to je pa zdaj Thomas Mann, sicer ima ful malo podatkov, ne? To je pa zdaj tič od Roko Zefredija, ki ima ful več podatkov, ampak mogoče ni tako pomemben, da si ga zapomnim. A veš, tako si predstavljam, da se mi zdi... Da bo je skrivljan, ja. Ne, da bo je skrivljan, da se mi zdi pa, veš kaj pravim, da te veliki dosežki človeštva, evo, kle bo pa spet tršlo moj optimizem, ne? Veliki dosežki človeštva, govorim o umetnosti, literaturi, inženjerskih dosežkov, se mi zdi, da vsi te veliki dosežki so bili res predmet enega plemenitega navdiha in enega božanskega navdiha in ene ideje, kako narediti svet lepši pa boljši. Ne? In tega je v resnici ogromen. Ne? In, a veš, če bo ChatGPT znal ločiti med onimi žnablji od teh influencerk in ne vem, Thomasom Mannom pa Leonardom da Vincijem pa ne vem, kakšnimi inženjerskimi pa umetniškimi dosežki, ja veš, bo že velik naredil, ne. Spravo ti bi rad, da on sodi, kaj ne, je dobro, da on kaj... sodi, ne, vse, če bo full smart, ga bo vredno zanimal, ne, se kaj ga bo pa, mislim, a ga bo zanimal tažen ti en post, kako zdaj prav bench dvigant na fitnessu. Ja, jaz mislim, da s tem ustvarjamo kolektivne možgane, ja. In kolektivne možgane pomeni, da imaš vrednosti ali pa uteži enake, ampak tisto, kar je največ, ja. Kar je najbolj v spredju, ja. Bo bolj v spredju v teh možganih. To je res neka entiteta, ki se ustvarja. Je to kolektivna, ki je del nas, zavest. Kolektivna zavest. No. Tako jaz to vidim. Smo izumili vidim. Boga. Ja, Bog ima čez po moje še živali. Ne? Ja. To je v bistvu res izključno človeška podoba. Ne? Kaj pa, če se bomo prek tega, veš, prek umetne inteligence v bistvu izvil iz simulacije? Ne? Zdaj, to je ta hipoteza, da mi živimo v simulaciji. Ne? Veš, ampak tudi tukaj ostajam optimist. Ne? Ja, tudi če živimo v simulaciji, se mi zdi, da bomo iznašli način, da se bomo avtonomizirali. Ne? Sem ti se po moje sprašuješ, zakaj so naredili toliko slabo simulacijo? Ne? Ne, kle sem pa dovolj skromen in ponižen in zaupam tako človeško kot umetno inteligenco. Ne. Zdaj, če je to začetek, pa meni se zdi, da to že ful dober dela. Ne.
Jaz sem si ga zanj še enkrat naložil, seveda jaz nisem ta, kako se reče, že early adopter. Ne. Uh-huh. Mislim, da imam en mesec to zadevo. Pa si šterko probil ali tisto brezplačno? Ne vem, lahko ti pokažem. A si eni plačil? Telefon imam v jak. Ne, nisem plačil. Pa si ta stara verzija uporabil. Ta staro. Ja. Kaj pa nova zna? Ja, magnituda je. No. Mislim, nekaj krat boljše razumevanje in pluvanje vam podatkov tudi, tako da jaz vedno rečem ljudem, da ne grejo do... mislim, če jih to zanima, ne plačajo, ne, da res dobijo tist zadnji model, da res začutijo, kje to je. Ne. Ker če ti uporabljaš prejšnjo verzijo, ti si v bistvu en let zdaj nazaj, ne, in ta en let pomeni, ne vem, v prejšnji dobi mogoče 10 let. Ne. Ampak kdaj bo začela pa čustvovati ta umetna inteligenca? Ne? A že, ne? Zdaj ne, sem nikoli, nikoli. Ja, si zihar. Mislim, jaz mislim, zihar nisem v nič, ampak simulacija veš, znala, čustvovanja nekaj, bo, ne? Prepričala bo tebe, da čustvuje. Ampak jaz mislim, da znotraj nje nikoli ne bo jo, zakaj ne? Luč pržgana. Ne, zdaj si pravkar povedal, da si veren. Ne? Nekaj, če greva zelo natančno, o tem sem premišljal, sem rekel, če bo stvar dovolj inteligentna, da bo v, bom rekel, v podatomsko strukturo natančno znala, recimo, rekonstruirati model človekovih možganov, ne, bo tudi te uganki prišla do dna. Ne. Zavesti? Ja, in, ali misliš, da ne? Ali misliš, da to je pa rezerviran samo za nas? To je rezerviran samo za mene. Zato, ker jaz nimam upogleda v nobeno zavest. Kadarkol in nikoli ne bom imel. Ja. In ne bom mogel vedeti, a je kdorkol kle sploh zavesten, a si ti zavesten, a je zen zavesten. Jaz vem samo, da sem jaz zavesten. Če sva čist natančna, tako res egzaktno. Ne? Tako da zdaj, da bom jaz čez 20 let opredelil, ta umetna inteligenca je pa zavestna, če ne moram niti za tebe tega reči. Ne? Kva sva mi do pametna danes? Ne. A gremo malo na knjigo? Ne, ni nujno. Čak sam da pogledam, o čem si. Čekaj, ti si res. Ne, sej, sem hotel prije do tega. Ma ni treba, lepa, sej v redu. Super debato. Ni treba? Jaz še komi stojim, klele, veš, jaz sem dožel vse od sebe. No, sej malo vode. Jaz nisem nič vode pil. Či sem padel noter. Ne, zakaj si to knjigo napisal. Najprej me zanima, zakaj pišeš sploh. Pol me pa zanima, zakaj se ti je vredno zdel napisati knjigo o alkoholu. In ne vem, knjige pišem zato, ker ne vem, to je čisto nesreč, valjda zato, ker tudi malo denarja rabim. Ne. Fair. Pač to delam, to je nekako moj job. Eden od, ne. Nisem zdaj, nimam nobenega ful romantičnega odnosa, vrst, nisem je tečno sedeti, pa imeti to rutino, pa ni zdaj tako, veš, da jaz v izbi prežgem leščerbo in potem čakam na navdih in, veš, to je pač neka disciplina in greš in se usedeš. To knjigo sem pa začel pisati, zato, ker to je ena taka zelo zanimiv, hočem reči, ker sem jaz sam izkušal ta svoj odnos z alkoholom in seveda sploh pol po neki prekinitvi tega odnosa, se mi je z vsakim mesecem ali pa tednom zdel ta fenomen bolj smešen, no, in bolj zanimiv. Ta norma spet tega, što je spet ena od teh norm, o kateri sva govorila. Ena stvar, v kjero si pravzaprav narojen v tako družbo, v kjero si vzgojen in ki jo lahko za desetletja sprejmeš za normalno in jo prakticiraš in rata in zelo pomemben in del življenja, oziroma ena dejavnost, ki obsega in velik del tvojega življenja in te v marsičem tudi škoduje, ampak je to še vedno najbolj normalna stvar. Ne? Ampak verjetno si neki, recimo jaz živim v istem prostoru ja. Kot ti, pa če bi šel jaz vsak dan v lokal pa bi pil, ne bi bilo nič čudenega, ne bi bilo obsojanja, ampak neki ti je to dal. Kar misliš? To, da spiješ, recimo, ti si pivo pil, če se ne motam, ne? Jaz sem ful rad pivo pil, ne. Še zdaj pijem brezalkoholno pivo. Uh-huh. Ukus ti je bil všeč? Ma ne, učink ne. Mi je bil všeč. No to me zanima. Kaj si dobil od tega?
Ja, od tega dobiš neko, se veš, ne, mislim, molekula etanola učinkuje tako na naše možgane, da dobiš nek instanten občutek sreče, zadovoljstva, izpolnjenosti, dolg čas pobegne, bolj pogumen rataš, bolj samozavesten rataš, jaz bi bil verjetno še vedno nedolžen, če ne bi bilo alkohola. A veš, in tako sploh v tistih najbolj ranljivih fantovskih letih, ki sem res rabil, še je bil to zame, to je bil utekočinjen spirit življenja. To je ful navarna stvar, resniti za mladim fantom in dekletom dajati zapit ali pa jim to ponujati kot neko kulturno normo. To je... Kdaj si prvič to občutil? To, kar zdaj opisuješ, koliko si bil star? 14 let ali 13. Pa si rekel, wow, jaz se ful dobro počutim. Ja, sem se noro dobro počutil. Pol sem bruhal, ampak govorim prvi, ta prvi sunek radosti in vznesenosti. Meni je, da stari, jaz sem bil Tom Cruise. Uh-huh. V trenutku, veš, to je 5 minut sem bil tam. Res, da čez 10 sem bruhal, ampak je bilo moje prvo tipanje. Ne? Potem pa že, potem ni bilo glih tipanje, če si bruhal. Ne? To je bilo kar potapljanje. Mislim, potapljanje. Veš, kako je, ker si, si brez izkušnje. Ne? A veš, tako dva frenda, ti en požer, ki jaz en, stari, a dela ne, a če vaš, je valjda, da je še, še en požer, a dela ne, men tudi ne, še en požer, ki dela, tako 10 požerkov in pa, pa začne delati, ne, čez 8 minut. In pol si mislil, to je trajektori, je vedno life, takšen, ja. In pol si pretiraval, verjetno. Mislim, a veš, tudi to, a sem pretiral, je relativno, ne, pri meni ni nikol... A ja, tist dan. Tist dan, mislim, ja, sorry. Ja, valjda sem bruhu. Mislim, močno sem bruhu. Ampak sem vedel, da je to zame. Ampak si rekel, moram tako piti, da ne bruham. A ne? Ja, se pravi, to je bil en tak... Tako si svojo mejo nekako. Ja, to je bil en tak težko dosegljiv cilj takrat, ne. Seveda sem pol še... Pol sem kar še malo pobruhal tudi parkrat, ne. Ampak to govorimo, to, to so bila ta res zgodna leta, ne. A čuteš to, da, ko govorimo o Sloveniji v alkoholu, da je tako zelo joke vse? A čuteš to? Ja. Zato, ker če bi jaz imel tukaj, pa, pa imel sem pogovor z bivšimi heroinskimi odvisniki, a ne, kar je res večji ekstrem, a ne? Ja. Sem poslušal ta pogovor tvoj, ja. Zelo dober pogovor. Zlatko to misliš, mm-hmm. Ja. Ne vem, če bi se kdo smejal, ne. Aha, prvič si... I prvič si pokadil malo heroina, pa si se počutil, pa pol si bruhil. Ha, ha, ha. Ja. Se mi zdi, da je to v evropsko kulturo tako res utkano noter, ne. Ta gube, v gubelin, ne. Ta substanca je good. Ne. To spreminjanje zavesti na ta način je ok, zabavno je... V bistvu pa tok ene škode povzroča v tok različnih družbah, ki nikoli sploh ne kvantificiramo, ker ne moramo, ker se dogaja za štirimi stenami doskrat. Ne. Ja, mislim, sploh se ne dogaja za štirimi stenami. Če ti pogledaš čistko, ne zdaj, če bi nek vesolc prišel, pa ne zdaj, a veš, se meni bilo zabavno, jaz, meni so bila čudovita tudi vsa leta, ker sem ga se prezabaval s perom in pač, prišlo je in je minilo, ampak recimo, da zdaj gledam drugače, ali pa tako sem začel gledati drugače, recimo se nek vesolc spusti, sem dol in, in gledam, kaj me zdaj to, v vsaki vasi je en tak ful velik špičest objekt, aha, to je verjetno tukaj prakticirajo na duhovnost in potem imaš ful enih, potem imaš v vsaki vasi dva izveska z nekim tem neonskim napisom in ljudje hodijo bolj pogosto tja, kot v tist tempel duhane. In kako, kaj je pa zdaj to? Ne? In pol bi še malo analiziral, da noter vnašajo vase praviloma neko snov, aha, zdaj s tem nekaj počnejo, spreminjajo si zavest, aha, to so pa neke vrste zadevalnice, ki so, bom rekel, po kulturni normi, tako sprejete, da jih niti ne opazimo več. To je normalno. Se ti predstavljaš, da bi imeli mi heroinske... ali pa ja, mislim, jaz sem za to, da itak vse legaliziramo. Da ne bo pomote. Ne? Samo... samo prav zadeve upovejmo ljudem, ne, kaj, kaj, kaj se bo zgodilo, ne, kaj bo to pa to. Ne. Tako smo pa totalno hinavski, ne. Po eni strani imamo te vinarje, ki jih postavljamo na piedestal, pa še tako jim delamo take, veš, neka rustikalna klet, tista žuljava roka in on odpira to. Ne. Zakaj ni zraven še...
Zakaj dilerju koka v Ljubljani rečemo balkanski bojevnik, niti ga ne upam zdaj po imenu pa priimku, veš, zato ker ga je sram, ker ga mi kot družba sodimo, ne? Veš, Isteniča pa Simčiča pa ni, pa bok ne de, zakaj bi ga bilo, ne? Se dela ta enako sredstvo, ki ga dela balkanski bojevnik. Sam da z vinom vsi nazdravljamo, lajne belga si pa ne upa nobeno javnosti zategant. Zato ker je to družbena norma taka. Tudi to se spremenja, Miha. To pa vem, da se, ja. Mi je sin kazal, da se zdaj v cvetki na žurih tamali na plesišču kar s telefona vlečejo dol. Ja. Ja. Mi smo saj na skret hodili včasih. Ja, ne, res je, res je. Ampak ta tvoja izkušnja tega, no, to bi me zanimalo, kako si tok časa to vzdržval, no? Koliko časa si pil? Ja, premal časa, ne. Premal? Ja, valjda. Mislim, zdaj jaz, a veš, jaz sem bil itak tak, jaz sem pil normalno. Veš, kot tip, veš, tipi pijejo. E, koliko je to, recimo, koliko pogosto je to? Ja, ena taka, bom rekel, jaz mislim, da je tam, kaj Mojzes dobil, a veš, ta svoja sporočila eno manjkalo, ne, to je ta, veš, v bistvu ta... izverna od Boga dana pravica moškega do alkohola. Ne? Oziroma, jaz sploh ni bilo treba napisati, ker mogoče je to še starejš od teh dogodkov. Ne? Veš, tako, mogoče je to starejš od stare zaveze. To tako je in nič drugačne. Ne vem, normalno je pit, se veš, vikend je, ne? Pa vikendu dodaš še četrtek, ne? Recimo, ki je mali petek. Uh-huh. Čas greš še v sredo na per, ne? Pa znese to je recimo... Kaj to po službi, ali kako, kako to funkcionira? Ja, različne oblike. Ma ne, po službi, jaz nisem nikoli poslužbenika, veš. Ker bo treba in kup... Ker tam imate en lokal, ne? Nasprot RTV-a. Mi ne, videli, nisem, to pa, veš, to pa moja generacija ni več tja zahajala. To nam je bilo takrat, a veš, recimo, moje pitje je imelo drugo pojavnost. Jaz nisem bil, veš, jaz nisem alkohola na ta pijanski način konzumeral, veš. Jaz sem to fino znal organizirati te okoliščine, da je to lahko potekal, kot je potekal. Se pravim, ne, zato sem ti odgovoril na vprašanje, koliko časa si pil, premal časa sem pil, ker po normalni zgodbi bi moral jaz piti do 65, ga pol dobiti neko diagnozo in končati tam na onkološkem, tako kot vsak ta prav slovenski deca, veš, se za noben ga ne piše tam v partah, da je bil alkoholik, a veš, noben, vsi se sprenevedamo, da to sploh ni bil njegov problem. Vse mogoče pa ni bil, ne. A veš, zdaj tega ne razumem, tudi pravzaprav tvojega vprašanja, ne, zdaj, kar je bil en tak zelo zanimiv odziv na to knjigo, je bilo tako, da so do mene tudi te, a veš, bivši, oziroma pivski bratje hodili, ne, in so rekli, stari. Razkrinkal si nas? Ne, posluš, še hojiš. Rekli so, stari. Pa jaz, a to je bilo hudo, pa jaz nisem vedel, da ga ti tok, pa sem rekel, se ga ne, se ga tok, kot ti, ali pa še manj, ne. Vrla pizda, ko to ne znam si, valjda. A veš, skratka, a veš, zdaj, kaj sem jaz, bom rekel, to stvar pogledu kot en tak fenomen družbe, ki ga lahko razumemo tudi kot problematičnega, bi už vsi želijo videti kot ful eksces in želijo slišati zgodbe, kako sem se z jarka poberal, pa kako sem jaz doma maltretiral familijo čist pijan, pa se vsrav v hlače. Ne, se ni bilo tega, veš, ne. Jaz sem šel takole lepo v karierki in sem se še na Instagram slišal, lej, per, četrtek je, notranji per. Jaz sem po radiju govoril, vsak petek, ura bo 6, čas je za notranji per. Razumeš, ker je to tako normalno, da sem si lahko to prvoščil. Mm. Men, mm-hmm. Nihče ni rekel, lej, to pa ni v redu. Ne. Mm. Zakaj pa si polenkrat rekel, da to pa ni v redu? Sep? Ja, zato, ker, a veš, se veš, kakšni smo ljudje, ne. Kaj ti nekaj počneš, a ne? Pa se ne počutiš dobro, je naš... naslednji odziv je, da moraš še več tega početi. Pa če sem v nekem trenutku, ko sem, se veš, najprej začneš kot rekreativc, ne, tam nekje še v srednji šoli na faksu, so itak žuri, petek pa sobota, pol na faksu, so itak četrtek žuri, zato, ko gre oni primorci dam, v petek pa, veš, ne, tako, pa je pol žur tudi v ponedeljek, ampak to pol mali zveni, pa začneš delati in pa, veš, ostaneš v tej vikend rutini, ne, jaz sem dokler nisem nehal pit, sem šel, jaz sem samo dvakrat v nedelo, nisem imel mačka v življenju od 14 leta. To je bilo, enkrat sem bil v bolnici, sem imel nogo zlomljeno, enkrat sem imel pa ne vem kva, pa nek virozo ful hudo.
Drugač sploh nisem poznal tega in to je pač normalno bilo. Ne vikend, pa vikendu dodaš, še vedno se ne počutim dobro, le pa toliko lagam vase, pa dajmo še četrtek. Ne. Veš, pa, ko sem pa še nedelo dodal, ne, zdaj pa še nedelo mogoče, veš, na hiter nekaj se moramo s friendi zmeniti, uh-huh. Veš, se sem trike, jutr, ponedeljke. Pol mi je pa dolg čas ratalno. Res, da sem rabil 35 let, ampak ti smo je začeli sila dolgočasiti in sem se pol podal na to pot, ki je bila kar cela pustolovščina, zato ki je ena razvada toliko trdovratno za korenine na tebi, ker se veš, ljudje smo, koliko rabiš, 100 dni, ne, ali kaj pravijo eni, da ti razviješ navado. Ne. Mm. Da tako navado, ki je trajala pa 30 in več let, je težko, no, je bila pa kar, tako da mi je v bistvu pisanje te knjige mi je kar pomagal zraven. Oziroma je bil tak lep povod za en tak malo bolj poglobljen razmislek o nas in o tem nedolžnem perčku. Ne. Pa si še vedno zahajal v ta okolja, kjer si pil, pa si bil sposoben naročiti si nekaj drugega. Recimo s frendi predpostavljam, če se družiš, pa je to normalno, pa ti hočeš tako spremembo narediti, da je zelo težko še vedno biti v tem okolju. Ne? Ja, mislim, ja, da socialno je to pogledno bil kar viharno. Dejansko se eno od poglavij v knjigi je namenjeno tudi temu. Ne? Ti recimo veš, dokler piješ, ne, zelo preudarno družbo zbiraš. Ne. Veš, ti pač družbo ne zbiraš po vsebini, ampak jo zbiraš po temu, kako se reče, že, ko imaš mapo v avto za ta ECU, za obrisk goriva. Ne. Recimo, jaz nisem hodil z enim friendom Gašperjem na per ob četrtkih, ker v četrtek je bil tako dan za 4-5 prevrnt perčkov. Neč poseben ga, ampak ne, ta četrtek je fantovski. Če mi Gape klical, sem rekel, ne bom šel z njim, ker mi je šel on na živce, ker mene je želo že po tretjem, on je še vedno prvega žulo, ker je pač normalen, je eden tistih, ki ne bi. Kontrolor. Zaustavljen. Tudi ti se vedno obdaš s takimi, da bom rekel, da tvojmu početju dajo nadih normalnosti. Se veš, če boš začel zraven še lajne vleč, se boš predstavljen najdob v družbi, ker je to normalno in ker to vsi počnejo in imajo vsi istega dilerja in je vse ok in govorimo o tem, kako nogometu pa lotu pa vremenu. Veš. Tako da pol, ko sem prekinul, se mi je tudi socialno življenje kar spremenilo. Ne bom rekel, da nisem več v stiku s temi ljudmi, absolutno sem, ampak stari dejstvo je, da tudi ti ne moreš neki veliko v gostilni preždeti na čaju. Ne. To je... To, mislim, vse sem probil, ne, ampak pa gotoviš, da kakšnega velikega smisla ni, ne. Tudi vračal sem se v te družbe, a veš ti, ki si z ljudmi, ki še vedno pijejo per, pa so tvoji frendi, pol itak jaz sem tako pol sebe videl, ne, tam, a veš, prvo pivo, ok, drugo pivo, pri tretjem, a veš, kar naenkrat zraste jakost zvoka, ne. Uh-huh. Pri četrtem se začnejo pa zgodbe ponavljati, ne. A veš, zato si lahko tudi, mislim, to alkohol tudi, a veš, to alkohol, to je ta blagoslov alkohola, da si lahko ti cel life s šestimi modeli v vasi za šankom 40 let, ne, do pogreba, ne. Ker je vse novo. Ja, zanimivo, ne. Nisem nikoli o tem tako razmišljal, ne. Ampak, a hočeš reči, da nisi rabil zamenjati družbe? Ne, sem rabil, ne sem jaz zdaj na silo menjal družbo, veš, se mi zdi, da same spremembe ti nekak zamenjajo življenje do neke mere v večjih ozirih. Ne. Aha, se pravi, organsko se je zgodil, da ti pač organsko, manj ti je bilo interesit, kdaj pa kdaj z njimi, z to isto družbo v lokalu. Je pa ne manj interes, mislim, dolg čas mi je, a veš, jaz sem včasih to počel, pa sej, a veš, prvič jih ne moram obsojati, ki jih ne želim, ker vsak počne tist, kar želi in veš, kdo sem jaz zdaj, da bi jim, pol mi je bilo tudi nekaj časa neprijetno, ker vsakič, ko sem se sosedil za to mizo, ne, ker smo včasih skupaj v petkih peržarl, ne, sem bil jaz srdeča nit debate, tipa, kako je to, ne, ker ni, provam kol več, ali kaj, kaj pa piješ, pol, kaj pol tri brez, a veš, mislim, tako skos, pa kaj bi, a veš, tako sem se počutil, da so mal, da se z mojo prisotnostjo počutijo napadene in nisem tudi želel več tega prenašati v prostor, ne. Mm-hmm. Že niso se začeli, sem stopil, naročil si, ne vem, kokto, ne.
In on se je začel z mano kregati, ti veš kaj, jaz bom pa kar pil pa jointe, ki del, lej, to je dolgcetne in mislim, lej, ti kar živ stoletne, meni ni treba, jaz rajš en teden, tako kaj jaz. Zdaj ti nisem nič rekel, model. A veš? Ja, se pravi, se čutijo v bistvu, sploh niso napadeni, ampak s tvojim... Ja, eni ja, drugi ne. Svojo akcijo mislim, so napadeni. Ja, dejansko, a veš, hočem reči, da je bil... Jaz sem zelo tako razumel življenje, jaz sem, drugače, sem kar hiperaktiven, pa kar priden človek, ne, tako sem življenje razumel, da je tako trdo delo in to trdo delo, ne, te prepelje pol do trde žurke na koncu, ne, in sem imel samo dve prestavi, ne, sem imel trdo delo, pet dni delo, kak kreten, spati štir ure, pisati, un, tre, četrt, petam, pol pa ki sem jaz rekel, da mi jermen dol pade, mi je pa dol pado. Ne? A veš, in sem pravzaprav vse vesele trenutke v življenju vedno na tak ali pa drugačen način povezal z alkoholom. Veš, jaz tudi vedno športal, veš, bajk, noben problem, valjda, jaz sem šel na bajk, tura, Jurija Višincev in pol se utopiti v pivu. Ne? In sem seveda tudi tako jato okrog sebe zbral. Veš, ne moram jaz zdaj njim reči, ne vem, zdaj gremo z motorjem nekam, ne vem, proti Dalmaciji, zdaj bom jaz njim težil, ne, zdaj se je ura šele tri, ne moramo že obsedeti v baru, a veš, zdaj ne bi, ne. Jaz vidim ura tri, vidim še pet ur svetlobe, krasnega dne, se da še kaj videti, ne. Ja, druge stvari pol pridejo v... Ja, ozdravljam pjanček, zavest. Ne bom zdaj sedel z vami, ne, pa, a veš, jaz ne moram spiti 11 kao, ne, ali pa 11... Nisi pa zamenil te... odvisnosti za drugo. Kad doskrat mogoče se to zgodi, ne, da nehaš pit, ja, začneš kadit, recimo. Ne, ker sem že prej kadil, ne. Se pravi, si samo odstrano eno stvar iz življenja, nisi nič dodajal na mest tega. Ja, ne, valjda sem, mislim, ne, a veš, jaz ful stvari počnem še zraven. Seveda zdaj tiste stvari malo bolj intenzivno počnem, ko sem jih že prej počel, ni tako, da bi zdaj začel nekaj, a veš, sem zaprej se veliko s kolesom vozil ali pa teku, zdaj pač več tečem. Ogromen časa mi ostane za druge stvari, no, jaz sem šele pol, ko sem nehal pit, sem ugotovil, da prej smo skozi govorili, kva vse bomo, ne, zdaj pa se mi dejansko kaj zgodil tudi tega, ne, zdaj jaz pač kar grem, ne. Že to, da nimaš več mačka dvakrat na teden ali pa trikrat, je kar en tak bonus, ne. En višek energije. Ja, težko rečem, da razumem, ampak... Ja, ti se ne vnašaš teh snovi vase. Ne piješ. Teh snovi ne. Ja, teh. Za druge snovi so pa... Ja, sej. Kakšne bolj eksotične. Ampak ja, imam zelo tako spoštovanje do tega, da si spreminjaš zavest kot svobodan posameznik. Ja. Če se za to res odločaš, pa da vidiš smisel temu. In to, kar si govoril, je meni bilo zelo smiselno. Ne? Ti dobiš neko stvar od te substance. Ne? Ampak ko ni več zavesti vključene, ne? Ko ti to delaš na avtomatiki, pa si sužen tej substanci. Ne? A bi se strinil s tem? Ja, seveda, pa si ni, ja, veš, ni to edina taka oblika suženstva, v kjero se ljudje spravljamo. Ne? Sej, ja, veš, lahko jemo, lahko obsesivno kupujemo po spletu, lahko se filamo z dopaminom, iščemo neke lajke, sej, a veš, mogoče je še ta najbolj zanimiv del tega popotovanja mojega, da sem pač nehal perpit, je to, da sem post festom ugotovil, da kljub vsemu še vedno iščem neke zunanje dražljaje, ki bojo zdaj zapomnili to praznino, pa a veš, neki, mogoče zdaj naslednje poglavje življenja, ampak o tem bova mogoče naslednjič, ker nač še kaj dosti, ne vem, preizkušam, raziskujem, ne, kako to ustaviti, ne, kako zdaj to potrebo po tej neki potrditvi od zunaj, po teh nekih zunanih dražljajih, ki bodo mene naredili dovolj dobrega ali pa dovolj dobro čutečega, ne, kako to zmanjšati ali pa ne čutiti te potrebe. To je verjetno zelo težko, ne, to je. Ja. To je budi uspel, ne. Ne vem, če o meni, ne. Saj ne v tej inkarnaciji. Ja, se je zelo zanimiv, kaj Buda sploh pomeni. Ne, dolgo tajščini pomeni tisti, ki nima imena oziroma nihče, ne. In
ko nekdo reče, jaz bi rad postal kot Buda, je igra po moje zgubljena. Ne, ne moreš ti postati, ne. Ti moraš sebe se osvoboditi. Ma ja, in to mene je po moje to, to hočem, to nočem, ne. To dela ta mene. Ja, občutek, ne. Teda ni tukaj rešitve, po moje. Po moje, no, sej. Ali, koliko si pa dubil feedbackov Slovencev, pa bom zanaraš rekel poprečnega Slovenca, ja, na tole ne, pa knjigo. Ja, ne, pa se to sva že na začetku obravnavali. Ja, mislim, da je ful je zanimiv. Jaz sem tako doslej slovel kot en tak ustvarjalc, ki so mi vedno govorili, tako friendi so rekli, pa je band, in tako, veš, pod objavami, pod tvojimi intervjuji ali pa kakšnimi objavami, res nikoli ni ful slabih komentarjev. Zdaj, s to knjigo so pa bline, ja, veš, tako, kar me je po svoje ful zabava. Nisem jih šel brat, no to sem ti na začetku pojasnil, zakaj tega ne počnem, pa tudi približno vem, kaj bi tam dubil, ne. Kaj pa? Ja, vse drugo sem tist, ne, za kar sem v njih vzbudil ta odpor, a veš, proti meni, ne. A veš, to je, kako že rečejo zdaj te psihoterapevti, da so v transferju z mano, ne, zato ker jim v bistvu stopaš na nek živec, pa ni to namerno, meni je to mi je zoprn, da se zdaj enim ljudem, a veš, ker, ja, ej, jaz vem, kako je bilo čas, meni so šli ljudje, ki niso pili alkohola, res na kurac. Je tako neskončno so mi šli na živce, jaz sem jih tako razumel, kot ene popolne no-liferje in dva frenda sem jo, ki sta nehal, onda sta me vsakič upominjala na to, da jaz to počnem, razumeš, ne. Nista bila z moje jate in jaz v bistvu te ljudi ful razumem, da so na nek način tudi vznemerjeni in seveda sprejemam tudi kot en del mojega posla, da sem včasih tudi pač sem vreča za udarjanje. Če se zato boljš počutijo, je super. Ej, super, Miha. Nekaj časa moram še pustiti za nujno. Obljubljeno druženje. A se bova družila zdaj? Z ljudmi, no. Mislim, kako bo potekalo, tako ka zadnjič, kle lahko vzemajo knjige? Ali kje? No, se za to. Lahko vzemete knjigo, Miha jo podpiše, plačate jo na blagajni, lahko pa prijete sam na jo pozdraviti. No. Tako da, Miha, jaz bi se ti rad zahvalil. Jaz pa tudi za optimizem. Pa za vse, kar delaš, no, v tem prostoru. No. Jaz tu tebe spremljam tako zelo rad in mislim, da je to, kar delaš, zelo dober. In v čas mi je bilo, no, da si videl to kot vredno. Klemen, hvala. Meni tudi, luštan sem se pogovarjal. Enako. Tako da hvala tudi vsem. Ja, pa hvala vsem, ja. Yeah. Thank you. Thank you, bom rekel do konca. Thank you. Hvala.